Hvaljen Jezus, drage gledalce, drage gledalci, drage gledalke, lepo pozdravljeni na kanalu Scutum Fidei. Nocojšnja oddaja je v seriji Kulturni boj, zaradi tega, ker bom rekel na nek način, imam to čast, da sem v studio uspel povabiti in prepričati, da pride doktorja Igorja Pripca. A se tako sklanja? No, dobro vprašanje ste načeli. Meni je jezikoslovka, doktorica jezikoslovenistike v družini, zagotovila, da jaz imam pravico določiti, ali je ta A dovolj močan, da bi ga ohranili tudi v sklonih. In meni, moram reči, je ta varianta bližja, ker sem jo poslušal vse mladost, tudi od učiteljev slovenščine na mojem rojstnem koncu, koprskem, in sem jo začel uveljavljati, pa so me doktori jezikoslovja z SAZU-ja začeli pobijati in rekli, da pa to ne gre, da ne morem si privoščiti tega, da nisem lastnik jezika in da jezik zahteva šibkega in da mora izginiti v sklonih. Tako da kaže, da bom moral vsaj živeti s tem, da me bodo mnogi, kot se mi vi, imenovali Pripca. Vsaj par nas Gorencih, ne? Ja, to se mi zdi, da imate radi to poskočnost, ki nastane s tem, ko zgine en vokal, ne, neke vrste sinkopa v smo šparovni, tudi s kisikom šparamo. V glavnem, da dokončam misel, predvsem sem vesel, da mi je uspelo seč daleč na drugo stran. Ne zaradi tega, ker zagovarjam teme, ki jih zagovarja, ali pa stališča, ki jih zagovarja dr. Pribec, ampak ravno nasprotno, zato ker mislim, da je ta dialog pomemben in da more ta dialog preseči te spletne tekstovne platforme in da manjka v Sloveniji nasploh, ne samo takole virtualno, kakor zdaj, ampak tudi uživo nekih odprtih polemičnih debat, kjer bi se ljudje, ki so bolj enakovredni, kakor jaz, v odnosu do doktorja Pribca in drugih, pogovarjali o teh stvarih in upam, da bo pa danes kakšno stvar razdrla. Moja osebna agenda ostaja vedno ista, to doktor Pribec tudi pred vami ne bom skrivil. Jaz si želim, da nekega dne vi skupaj z mano ali pa kakorkoli en rožen ven zmolite, da grete k svetmu v obhajilu in da tudi kakšno vaše stališče, ki se mi zdi brez osebne note, nevarno, škodljivo, tako za družbo, ne nujno samo za posameznike ali pa za vas, ampak za družbo, da uspem morda vas pa z argumenti, s pogovorom, tudi kakšno stvar premakniti, pa vam dati v razmislek. Zdaj pa prejem začnemo oddajo, smo le na katoliškem kanalu, vse gledalce najprej povabim za en všeček, pa da delite na okrog, pa en opomnik imam sam, nekaj imam slab glas in imam islo v ustih, da ne bote rekel, da nisem kulturen, pa da nekaj žvečem, pa tako naprej, vse se bo stopila, tako da to se res upravičujem. Zdaj pa delite naokrog, da se nam bo čim več ljudi pridružilo, da bo čim več ljudi uživo videlo tole oddajo. Stisnite en like, zdaj pa gremo lepo zmoliti, doktor Pribec, toliko bote potrpil tistih 20 sekund, potem pa greva na samo debato, to, kar sva danes zastavila. Pa molimo skupaj v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, o sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti. O, častitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas spravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas, sveti Jožef, prosi za nas, sveti nadangel Mihael, brani nas v boju. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes se moram še ekstra duhovno opremiti, ker so le take teme, ki z katoliškega pogleda segajo daleč, daleč v neko nevarno polje. Pa niti ne vem, kje bi začel. Mogoče jaz sem razmišljal, da bi parafraziral Chestertona. Ne vem, če ga poznate, ne vem, če ste ga bral. Poznate Chestertona?
Bolj ko po fami, kot po, po tem, da bi ga v resnici imel kdaj v rokah. Njegovo pisal je zgodovino filozofije tudi, ja ne? Ja, nekaj se je dotikal, predvsem bolj biografske stvari, ampak esejist, zelo plodovit, eden bolj plodovitih avtorjev britanskih 20. stoletja. In iz ene njegove knjige, Pravovernost, čudovita knjižica, en citat, ki se mi zdi, da se malo dotika tega, o čemer bova danes midva govorila. In sicer, če ga res zelo na grobo parafraziram, pravi, ne, ko razpade nek religijski družbeni red, neka podstat in tako naprej religijska, potem začnejo tudi kreposti podivjajo, ker niso več ujete. In tako, to je on sicer pisal 100 let nazaj, ne? Ampak prav, in tako recimo se je danes zgodil, da te podivjane kreposti nekateri znanstveniki vzamejo samo po eno, ne? Niso več združene. In naprimer, tako imamo danes neko usmiljenje, ki pa ni zavezano resnici. A pa imamo resnico, ljudi, ki se borijo za resnico, pa niso zavezani usmiljenju in tako naprej. Se mi zdi, da to gre zelo z roko v roki, naprimer s to vašo pozicijo, ki je trenutno najbolj polemična, o zagovoru eutanazije, če kar uporabljava ta izraz. No. Aha, torej, če povežem, vi stališče nekoga, ki zagovarja pomoč pri prostovoljnem končanju življenja, povezujete z bodisi usmiljenostjo, ki pa izgubi nek razum, če se prav spomnim, kaj je druga vrlina, ali pa razumom, ki izgubi usmiljenost. Ne, resničnostjo. Resnično. Zavezano resnici, ne? Aha, resnici. Kaj bi bila pa tu resnica pravzaprav? To se mi zdi zelo, zelo težko vprašanje. Jaz tu ne vidim, ne znam, iskreno ne znam videti jasno neke resnice, ki bi jo moral doseči z usmiljenjem. Meni se zdi moja pozicija zagovornika pomoči v resnici usmiljena in zdi se mi pa, da pravzaprav ne vem, če se mora biti zavezan na neki resnici. Jaz bom povedal, kakšno resnico edino vidim tu. Resnico izpovedanega trpljenja tistega, ki prosi za pomoč. To je edina resnica, ki se mi zdi tu relevantna in zdi se mi, da nekdo, ki je pripravljen se bom rekel, slišati ta klic na pomoč, je nekdo, ki sledi tej subjektivni resnici trpljenja, ki jo izpoveduje pač oseba, ki prosi za to pomoč. Zdaj, subjektivno trpljenje. Morda se lahko, če ne vem, ali počakam, vam vrnem besedo pravzaprav, ker sem na nek način sem odgovoril. Kar razpletite misel, bom jaz že pol. Mnogi nam v naslednjem koraku čitajo prav to, da je to trpljenje, na katerega se zdaj sklicujem, nekaj zelo efemernega, nekaj zelo bežnega, neujemljivega in seveda v tem smislu relativnega, spornega, nedoločenega. Skratka, to trpljenje, ki je unikatno, ne govorimo o pojmu trpljenja nasploh, ampak govorimo o trpljenju, ki ga izpoveduje nekdo, ki me prosi za pomoč. Trpeči, verjetno tudi umirajoči človek, ampak ni nujno. Lahko je človek, ki ni umirajoči, pa še vedno zaprosi za pomoč, da bi dokončal svoje življenje. No, to trpljenje je seveda težko, to ni znanstven pojem, to ni nedoločljiv pojem in seveda, če ni znanstven pojem, to ni nekaj, s čimer, na kar bi lahko odgovorila stroka. Nobena stroka. Ne, najprej pomislimo seveda, da bi to lahko definiral zdravnik, da je to nekaj, na kar bo odgovoril zdravnik, ali nekdo trpi ali ne. Zdravnik, po mojem mnenju, lahko z določeno mero strokovnosti govori o tem, ali nekdo čuti bolečino ali ne, trpljenje pa, po mojem mnenju, tudi nek idealen zdravnik, ki pozna vse medicinsko znanje, ki je danes razdeljeno na tolike medicinske stroke, ki segajo seveda od tistih, ki se ukvarjajo s fizisom, s telesom, do tistih, ki se ukvarjajo z psiho. Tudi vse združeno znanje različnih medikusov ne more zajeti. Ne more zajeti in pravzaprav se mu je medicina v svoji osnovni poziciji odpovedala temu, da bi to sploh
skušala narediti. Medicina trdi, da ne more definirati, ali nekdo trpi in koliko nekdo trpi. To lahko z največjo verodostojnostjo, pravzaprav z edino, bom rekel, unikatno pozicijo tistega, ki govori o sebi, reče samo trpeči. Vselej, načeloma. Trpljenje je nekaj, kar torej, se moramo razlikovati od bolečine. Bolečina je tista, ki zadene telo in je samo v prenesenem smislu, seveda tudi psihično trpljenje, govorimo o psihični bolečini, ampak je to bolečina, ki je druga od teh, ko rečemo, da nas boli roka, da nas boli, ker smo se udarili. In trpljenje torej zadeva neujemljivo, seže v neujemljivo razsežnost za medicino takrat, ko gre za doživljanje nekoga samega sebe. Trpi zato, ker je neko veliko nelagodje, neka nevšečnost v dojemanju samega sebe. In to je nekaj, kar zdravnik preprosto ne more doseči in noben zunanji pogled ne more doseči. Niti, ne vem, teološki, na primer. Ampak, zdaj so šla kar direktno v samo jedro problematike, ampak tako da bom postavil tudi pol kar konkretno vprašanje. A se vam zdi pol pošten, ali pa v koliki meri se vam zdi to pol dobro, da se nalaga breme uboja nekomu, ki ne more definirati tega, koliko nekdo trpi. Ker nekdo more izvesti to, ne? In ne, če, eno stvar bi jaz definiral tukaj, ne? Če govorimo o samomoru, ne, oziroma, ne spomnim se, kjer termin že uporabljate vi, samo končanje življenja ali nekaj takega. Ne, samo usmrtitev. Samo usmrtitev, tako. Mislim, to je samomor. Ne. Zakaj potreba po novem terminu? In druga stvar, ne, zakaj dajati breme te samo usmrtitve, ne, na nekoga, da v bistvu s tem postane to usmrtitev, ne? Sijajna vprašanja, jaz bi upam, da bova ostala samo pri teh vprašanjih, torej da bova se gibala v času, ki nama preostane, v tem, da samo pravzaprav odgovoriva na ta vprašanje. Jaz bom zelo zadovoljen, če nama bo uspelo skozi seveda mnoga podvprašanja razčistiti, kaj se meni zdi pri točno to, kar ste zdaj vprašali. Naloga je velika, ampak se jo da tudi rešiti. Najprej bi si vzel nekaj časa, zato da bi pojasnil, zakaj smo izbrali drug izraz. Zakaj se nam zdi pomembno, da tega ne imenujemo več samomor, ampak samo usmrtitev. Samomor je beseda, ki smo jo pač podedovali iz preteklosti in seveda kot mnoge druge besede nosi neke jeke tega časa, davne preteklosti, ko je bila samo usmrtitev v resnici izenačena z umorom. Samo mor je neka posebna vrsta umora za tistega, ki uporablja ta izraz in po zakonih psihologije v tem, ki jo izreka vsakodnevno, izenačuje te dva pojma, jih postavlja v nek tesno relacijo, zato ker je preprosto jezik tak etimološko pač povezuje te dva pojma. Ampak to je pravim pogled preteklosti, zato ker danes pravo nikakor ne izenačuje umora in samomora, če uporabljam ta stari izraz. Med njima vidi popolno razliko. Razliko, ki eno dejanje naredi za a priori kaznivo dejanje ali pa če dokažemo vsekakor kaznivo dejanje, z njim se ukvarja kazenski zakonik. Drugo dejanje pa ne čisto vselej, to je res, so neke izjemni primeri, ko je lahko tudi samomor, jaz bom rekel, kar žal, še vedno lahko v nekem smislu kazniv, če ti ne uspe, čeprav mislim, da v resnici ni v razvitem zahodnem svetu in tudi v Sloveniji niso znani primeri, ko bi nekdo, ki bi ne uspel narediti samomor in to narediti na kazniv način, bi bil tudi zaradi tega preganjen, kaznovan.
mislim, da se to ne dogaja, ampak ustrajam pri, se vrnem k začetku, torej ne k tem izjemnim situacijam, ampak k načelni bistveni razliki med umorom in samomorom. In ker se ta problem pojavlja tudi v drugih jezikih, ne samo v slovenščini, to je obče kulturni problem, saj je v resnici tista ideja, ki je oboje dala skupaj, ideja krščanstva, oziroma ne ideja krščanstva. Krščanstvo v njenem zgodovinskem obstoju je tisto, ki je poskrbelo za to, da je samomor videti oziroma doživljen bil kot vrsta umora in zato so bili tudi ljudje, ki so to naredili, bili pojmovani kot veliki grešniki. Ne? In ne vem, zakaj mislite, da je temu tako? Zakaj mislim, da je krščanstvo to tako razumelo ali zakaj mislim, da je družba sprejela krščansko idejo? Zakaj mislite, da je krščanstvo se tako prizadevalo za to? V čem vidite smislu tega? Ja, zdaj zanimivo, ne? Zakaj se je, glede, tudi to vprašanje je še malo bom zakopal vanj in šel še onkraj tega, kar ste mu vprašali. Izvor vsega je seveda Biblija in peta Božja zapoved, ne? V slovenščini se peta Božja zapoved glasi? Narobe, ne ubijaj. Kako bi jo pa vi prevedli? V latinščini je ne mori. Ker ravno zaradi tega, če smem uskočiti, a smem? Izvolite. Ne, ravno to je ena pogosta polemika in tukaj tudi, recimo, spoh v sodobni družbi, je nerazumevanje te zapovedi, ki govori ne mori. Ne? Recimo, predvsem ta zapoved pade v pravični vojni pri samoobrambi, ker tam se tudi vzame človeško življenje. Žal, silobran, če ne moreš nasprotnika drugače pokončati, zaustaviti, braniti svoje domovine ali karkoli, moraš žal vzeti življenje. Ampak tisto se potem ne trenira, ker pri umoru gre za nekaj naklepnega ponavadi, zahrbtnega, koristoljubnega in tako naprej. Se pravi, vedno je neka agenda v zadju, ki ni pravična, ne, ali pa je krivična, je egoistična in tako naprej. Ne. In tako da pravilen prevod, in mislim, da je to treba pogosteje upominjati v sodobni družbi, je ne mori. Glejte, gospod Koman, jaz sem vesel, da sva se tako danes, midva se ne poznava, nikoli se nisva srečala, nisva si še segla v roko. Jaz sem sprejel vaše vabilo preprosto, ker sem videl, si ogledal malo vaše podcaste in ujel na njih tudi svojega nekdanjega študenta Iva Kržeta in videl, da se, kot sem se z njim kultivirano pogovarjal kljub najenemu osnovnemu, ali pa ne osnovnemu, močnemu nestrinjanju nekaterih stvarih, ampak v načinu dialoga se z njim nisva imela nobenih težav, nasprotno, zelo dober dialog sva vodila in glede, zdaj le bom rekel, ne samo, da vodim dober dialog, ampak da sem našel neko strinjanje glede tega napačnosti tega prevoda v slovenščino, pri vas, ko sem si mislil, da si nisem mislil, da se bo to zgodilo, ker pravzaprav mislim, da je zelo malo in vernikov in nevernikov v Sloveniji, ki se nama pridružujejo pri tej tezi o napačnosti prevoda ključne Božje zapovedi, pete Božje zapovedi, tiste, ko Božje zapovedi se nehajte ukvarjati z Bogom, z odnosom človeka do Boga in preidejo na osnovno urejevanje odnosov med ljudmi. In ja, če rečemo ne ubijaj, smo naredili v resnici dejansko nek korak k temu, da razširimo to prepoved in da jo naredimo neko zelo univerzalizirano, med drugim tudi vključimo dejanje nad samim seboj. Glejte, opozoril vas bom na nekaj, kar mogoče pa vam je ušlo, da v obeh sodobnih prevodih Biblije v angliški jezik imamo uporabo, ki ni kill, ampak je murder, do not do murder ali you shall not murder, nekaj takega. To sta dve varianti, obe imata murder, torej umor, morjenje, ne pa uboj, ne killing.
ne uporabljajo glagola killing. In zdaj pa pogledajte, Angleži in Američani in seveda Novozelanci, Avstralci in vsi, ki berejo Biblijo kot v drugem jeziku, ne v svojem maternem, v resnici srečajo popolnoma drugačno vsebino, kot jo srečamo Slovenci. Slovenci pod tem prevodom mislimo več in drugače kot Angleži. Angleži, pri Angležih je prepovedan umor, Angleži, pazite, pa ne rečejo samomoru, tako kot mi rečemo, ne? Uporabljajo murder kot osnovo za to, da zgradijo besedo za samomor. Uporabijo suicide, ne, latinsko izvor in pridejo do druge besede. Preprosto pri njih se samomor, dejanje, torej odvzema življenje samo v sebi, v nekem lingvističnem smislu ostro loči od odvzema življenja nekomu drugemu. In ni v istem registru, kot je za Slovence, ki v moru, umoru in samomoru oboje združujejo. In kljub temu, seveda, Angleži tudi za samomor uporabljajo latinski izvor, ki je obremenjujoč, ki pravzaprav pomeni vendarle umor, a ne? Latinski glagol, iz katerega pride suicide. Vendar obstaja gibanje tudi v angleškem svetu, ki hoče to uskladiti z pravno normo, ki pač vlada v tem svetu in ki razlikuje med umorom in samomorom. In trdijo, da bi morali govoriti, da je to pač diskriminatorna raba, ki jo je treba opuščati, da ne smemo govoriti o suicide, ampak o killing yourself, killing oneself, da je to pravi, torej uboj samega sebe. In to smo hoteli tudi mi, če se vrnem na začetek, narediti s tem, ko smo ta umor opustili. Poudarili smo, da je odvzem življenja samo v sebi v sklopu civilizacije človekovih pravic nekaj povsem drugega, kot je odvzem življenja nekomu drugemu. Nasilen odvzem življenja nekomu drugemu. To je in seveda tu tu srečamo idejo človekovih pravic, ne, v kateri se bova morala iz mojega zornega kota še vrniti. Se pa seveda. Se vam ne zdi, da je to v bistvu ena taka posledica nominalizma, to, kar se zdaj dogaja, ne? Ker če narediva nek zgodovinski prerez, ki ste ga že sam nakazal, pravzaprav so vse kulture zelo negativno gledale na samomor. Ne samo na umor, ampak na samomor. Na to, da je nekdo sam sebi vzel življenje z izjemo, recimo, logično, Japoncev, naprimer, vsi jih poznamo, njihov obredni samomor, seppuku in tako naprej, ne? Ampak vsaj v evropski kulturi in pa seveda v krščanstvu, ta vaš odgovor me še vedno zanima, zakaj mislite, da je bila tako močno prizadevanje za to, da je samomor nekaj slabega, oziroma, če pogledava danes, ne, v bistvu se išče samo drugačne izraze za to, da bi, kot ste že sam omenil, bil ta psihološki pritisk na to, da si nekdo vzame življenje manjši, in v čem je vrednost tega, da bi recimo vi in določene skupine ljudi prepričevali ljudi, da je nekaj normalnega, pa da ni nič takega, če si vzamejo svoje življenje. Glejte, ne samo, da ni nič takega, jaz, vi izhajate iz tega, da nedvomno je neka škoda, vprašanje samo, kako velika je, če si nekdo vzame življenje. Jaz trdim, da to sploh ni nujno neka škoda, da ta oseba lahko to doživi kot odrešitev, kot zanj pozitivno dejanje in za druge dejanje, katerega vrednost ne more nikoli odtehtati pomena, ki ga ima za tistega, ki to stori. Samem v sebi, torej odzame življenje, naredi tisto ultimativno dejanje, ki pomeni tudi zadnje dejanje samega sebe. In tudi se ne strinjam, ali pa vsaj izražam skepso do tega, da je univerzalno samomor bil nekaj obsojenja vrednega. Nisem se posebej poglobil v to, ampak naštejem vam lahko kar nekaj situacij, ko je seveda samomor zaželen, a ne? Samomor je
prvič, imamo tukaj inuite, a ne, ki odidejo, ko so stari, odidejo v sneh, ker nočejo obremenjevati skupnosti. Imamo to prakso menda tudi na Japonskem, ne kot samurajsko, ne kot prakso bojevnika, ki priznava svojo odgovornost in si sodi sam, ampak tudi, tudi kot spet star človek, ki noče biti v breme in zapusti skupnost, da bo preprosto imela več resursov za preživetje tisti, ki imajo življenje še pred seboj. Imamo seveda časen samomor v vojski, ne samo na Japonskem, imamo je po vsem svetu. Imamo kamikaze, ki so oblika samomorilstva, ki je bila seveda cenjena. Ne? In imamo, ne vem, imamo, mislim, da neke razmišljanje o samomoru med klasični rimskimi misleci, ki so tudi vzeli v ozir možnost, da je v nekem trenutku morda najboljša možnost, ki je nekdo ima to, da svoje življenje konča. Tako da ta univerzalnost obsodbe je nekaj, kar jaz pripišem kar krščanstvu. Ne vem, koliko velja to za druge religije, tudi seveda, tudi islam ja, in judovska religija sta tu zelo, zelo, zelo ubrana z krščanstvom. Torej, te tri velike religije knjige se kakor naredijo gro posla v obsodbi odvzema življenja samo v sebi in tudi argumentacija, ki jo dajo, je precej ubrana. A ne? Detajli so tisti, ki ločijo, ampak ideja je ta, da življenje, ki ga živimo, ne pripada nam samim, ampak je lastnina tistega, ki nam ga je dal. Da imamo neko idejo darila, ne? Ki je takšne vrste, da ga trenutku, ko ga prejmemo, pravzaprav ne prejmemo v zares, ga dobimo samo na pol. V resnici s prejemom darila smo postali tudi neke vrste dolžniki in to življenje moramo voditi tako, kot hoče tisti, ki nam ga je dal. Gospod Bog. To je res, ja. Drži, a ne? No, ta ideja je temeljno v nasprotju z idejo človekovih pravic, ki seveda ne pravi, da smo lastniki svojega lastnega življenja in da svojim življenjem počnemo to, kar hočemo, seveda v mejah tega, da drugemu omogočimo, da svoje življenje živi v enakih mejah, kot si dovolimo sami sebi. A smem? Seveda. Recimo, prva stvar, ki se mi tukaj porodi, je, ko ste omenil te vrste samomorov, ki jih vsi poznamo, ne? Ena stvar jim je skupna, ne? Predvsem gre za izredno dejanje, dejanje v skrajni sili, bom rekel, pa za herojsko dejanje, v smislu, ko je res zadeva brezizhodna. Ne? Sej, z tega vidika bi lahko rekel, da je vsak vojak, ki drvi v napad, ki juriša, pravzaprav vrši samomor. Ne? Jaz ne bi do te točke raztegnil to, ker me predvsem skrbi nekaj drugega, ker slutim pri teh prizadevanjih za spremembo definicije samomora z vidika tega nominalizma in tako naprej. In to je normalizacija samomora. Vas ne skrbi, recimo, ena taka zelo verjetna spolska strmina, da boste zadevo prepeljali toliko daleč, da bo nekim 12-13 letnikom, ki se iščejo, ki jim divjajo hormoni in tako naprej, da jim bo normalno, da se ubijajo zaradi tega, ker bodo trpeli, ker ne bodo razumeli življenja, ker bodo zmedeni, ker jih ta star ne bo razumel, punca ga bo pustila in bo zanj popolnoma normalno storiti samomor, namesto, da bi živel v družbi, ki ga spodbuja k temu, da se sooči s problemom, ki je pred njim. Ne? Vas ne skrbi, da bo do tega prišlo, če sledimo temu, kar vi zagovarjate. Poglejte, govorite o trendu, ki že obstaja. Ki že obstaja. Govorite o tem, da mladi počnejo te stvari, ne pa, da bodo počeli te stvari. Govorili ste o tem, da se bo to dogajalo v prihodnosti. V resnici se to dogaja že tu in zdaj. So menda neke združbe, ki nastajajo po družabnih omrežjih, ki napeljujejo drug drugega, ki vedno močnejši, vedno bolj zahtevnim izzivom in na koncu nekdo naleti na izziv, ki ni nastal za to, da bi ga nekdo preživel.
In v resnici menda tudi množično sledijo tem izzivom. To verjetno poznate, ste generacijsko bliže tem ljudem, kot sem jaz, in če sem jaz o tem slišal in bral in celo spremljam po največjih medijih, se o tem že govori, je to že problem sedanjosti, ko nimamo še, bom rekel, zakonjene eutanazije, vsaj ne na večini teritorija sveta, niti večini teritorija Evrope, pa problem že je tu. V resnici si moramo... Torej je problem. Ja, problem, da mladi, ki ne vedo še dobro zase, gredo v smrt iz FME z nekih bežnih razlogov, ki niso vredni tega koraka, ker preprosto hočejo narediti boljši selfi, naprimer, kot so ga naredili njegovi prijatelji in se visi nad skalo zato, da bi ga posnel, na kar mu zdrsne, ali pa zato, ker sledi dobesedno izzivu, ki ga je dobil prek nekega omrežja, kjer drug drugemu priznavajo veljavo fantje in dekleta samo, če opravijo izzive, ki jih nekdo poda. To so slabi razlogi in proti temu se je treba boriti. Jaz mislim, glejte, če skrajšam, da se sicer dogaja neka revalorizacija in neko velik nov odnos do smrti, nekaj se dogaja z odnosom do smrti človeštva, ali pa mogoče zlasti našega razvitega človeštva, razvitih, bom rekel, atomističnih družb Zahoda, liberalnih demokracij Zahoda, da pa se da, po mojem, združevati neke vrste proti samomorilnostno naravnanost družb z neko držo dopuščanja in priznavanja tega kot pravice, kar seveda smo že tudi naredili. Pazite, to, da vzameš sam sebi življenje, je v sodobnem svetu v osnovi nekaznivo dejanje, v vseh, torej v celotni Evropski uniji je tako. Nihče, nobeno zakon te ne kaznuje. Jaz sem sicer omenil neke izjeme, naprimer, če narediš samomor pred otroki, je to kaznivo dejanje, ker si oškodoval njih, ker si jim priredil neko grozljivo izkušnjo, ki jih bo zaznamovala. Če to narediš v javnosti, prav tako, ampak če to narediš v zasebnosti, je pa to brezkrivdno dejanje. Izvolite. Zakaj ne moreva govoriti v polju absolutnih stališč? Zakaj ne moreva reči samomor je slab? Zakaj bi ga želela raztegniti? Ker, a veste, sej bolani in stari ljudje, recimo, če so to glavna publika, ki jo želite nagovarjati, zagovorniki evtanazije, imajo vso pravico, da nehajo jemati zdravila in tudi zgodovina umiranja, vsaj v našem krščanskem zahodnem prostoru, je bila pri starih in bolnih taka, da so se pač pripravili na smrt. Sploh v katoliškem svetu poznamo izredno lepe prakse priprave na smrt, ki je v bistvu ena najlepših vrst evtanazije. Zakaj ne bi to sprejeli? Da se bolnik ustarel, kdorkoli, uleže, ga obiskujejo v zadnjih dneh prijatelji, svojci, da moli, da prejme posebne zakramente, maziljenje bolniško in tako naprej. In brez vseh zdravil, brez česa, potem počas preda dušo Gospodu. Zakaj bi mogel to globoko, tudi transcendenčno in hkrati družbeno, ta družbeni dogodek narediti kot nek dobesedno nek inštrumentalen tak umor, ne? Neki brez osebnega, neki brez te presežne komponente in dalje, ne, sporočati, raztegniti pojem samomora na to, da v bistvu ni absolutno slab, ampak če ga v nekem si dejanju narediš, je pa lahko dober. A ne, predvsem zopet, če smem sam še te mlade omeniti, ne, seveda, če se ti lotevaš nekih preizkusov, ki te nagovarjajo v smrt, to niti ni samomor, ne, ti si sam bil tako neumen, bi rekel, ta spletni svet, ne, naravna selekcija, kako bi se reklo, ne, če si ti sledil nekemu preizkusu, ki te je vrgul pol dol po skalah in si umrl, si pač zelo neumen, ne. Ampak mladi
bodo pa začeli, tako kot sem rekel, ga bo punca pustila, pa bo rekel, trpim, se bom ubil. Ne? Kje bomo zdaj naredili to lučnico? Ne se še zdaj ubiti. Mal še počakaj, da boš res trpel. Pol ti bomo pa mi pomagali, pa te ubil. Ne? Pa se ne skrbi to. Spet ste veliko tega navrgli, ne vem, kje bi začel. Prvič pravite, zakaj se ne bi pogovarjali v absolutnih kategorijah? Ja, bi ustrajali na tem, da je nekaj slabega nujno na vsakem oduzemu lastnega življenja. Ne, jaz na to ne morem pristati, da gre samo za več ali manj slabega. In na absolutne kategorije, ne vem, Bog seveda omogoča to absolutne kategorizacijo samomora, seveda, povedal sem jaz, zakaj je tako, ker je pojmu Boga tudi pojem, bom rekel, gospodarja, lastnika mojega življenja. In jaz sem neke vrste rentnik v odnosu do takega Boga. Ampak Bog sam ni absoluten v sodobni družbi. Bog sam je Bog samo za nekatere in tisti, ki imajo sploh kakšnega Boga, imajo lahko različnega Boga in imamo tudi ljudi, ki nimajo nobenega Boga. In družba, v kateri živimo, je narejena tako, da je enakovredno obravnava vse ljudi in dopušča tiste možnosti, ki so skladne z varovanjem, bom rekel, z medsebojnim varovanjem nekih interesov ljudi. Interesi ljudi pa so nekaj lahko rečeva, če poenostavijo, neke vrste ravnotežja med varnostjo in svobodo. Svobodo rabimo zato, da živimo življenje, kakršno hočemo živeti. Varnost rabimo prav zato, da spet zavarujemo to življenje, kakršno hočemo živeti. Rabimo neko ravnovesje tega in tako gremo naprej. Zdaj, to je, lahko rečemo, absolut naše civilizacije. Ta ideja ravnovesja, varnosti in svobode, ne pa kakšna druga, ne pa kakšna transcendentalna, to je, bom rekel, to je absolut, do katerega smo prišli preko vseh raziskovanj, vseh mogočih podlag, na katerih lahko organiziramo naše skupno sobivanje, ob seveda priznavanju dejstva, da smo si različni, da bomo različni tudi ostali, in da bomo drug drugemu priznavali neko enakost, enakovrednost, da ne bo nekdo živel bolje zato, ker bo njegova vrednota, čeprav v resnici ne more prestati testa, bom rekel, univerzalnosti, je pač njegova, nekateri je ne drugi jo ne delijo, bolje zavarovana pred tem, da bi jo kdo napadil, da bi jo kdo izničil, da bi jo kdo okrnil, kot vrednota nekoga drugega, ki bo glede univerzalnosti v enakem položaju, kot ta, ki smo jo zdaj omenili. To je tisti okvir, znotraj katerega živimo, in če boste vi pokazali, da je samo usmrtitev 80-letnika, ki ima pred seboj nekaj mesecev življenja po medicinskih ocenah nekaj slabega za človeštvo, potem se lahko pogovarjamo naprej resno, ampak sicer pa ostane to, da je tukaj preprosto nekdo, ki noče trpeti in misli, da lahko prejme pomoč družbe. No in tu mogoče naslednji korak, ki ga je smiselno napraviti, če se hočemo priti do eutanazije, ker te zdaj sva ostala v veliki meri pri samousmrtitvi. Samousmrtitev in pomoč pri končanju življenja se res kot pojma nekoliko razlikujeta. Pravzaprav en bistven korak je vmes. In to je ta, da samousmrtitev tehnično gledano naredi človek sam, govorimo o samousmrtitelju lahko, a ne, ki naredi to dejanje in zato ne rabi nikakršne pomoči družbe. Je sam seboj, upravlja seboj, naredi zadnje dejanje svojega življenja. Medtem ko pomoč pri končanju, pri prostovoljnem končanju življenja, ki jo, s katero se zavzemam jaz, je zahteva družbi, da pri tem dejanju pomaga. In torej zahteva aktivno pomoč nekoga osebno, nekih, vsaj ene osebe, v resnici pa gre za sklop oseb, ki mora pri tem sodelovati in seveda
zahteva tudi pristanek družbe, da je dejanje teh ljudi neke vrste izjemno dejanje, ki ga ne moremo razumeti kot uboj ali kot umor in ga kaznovati in preganjati, temveč je to, neka pomoč, ki jo nudijo osebi, ki po tej pomoči prvič kliče in drugič, in to je zahteven korak, ki ga moramo, zahtevna stopnica, ki bi jo morali premagati, zato da ustvarimo moralno zgradbo upravičenosti do te pomoči, je do te pomoči v resnici upravičen. Ima torej moralno pravico zahtevati to pomoč od družbe, zato da mu je družba in jo družba torej mora nuditi, če hoče biti, bom rekel, se zjutraj pogledati obraz in reči, ja, smo še vedno družba človekovih pravic in enakosti, ki jo skušamo uveljavljati. Enakost pa seveda pomeni, da osebne okoliščine ne smejo postati taka prepreka, da bi tisti, ki ga ovirajo, imeli bistveno drugačne, slabše možnosti v življenju kot tisti, ki jih nimajo oziroma ga ne ovirajo. Ampak, jaz sem že ponudil opcijo za starejše in že obstaja in zgodovina jo pozna. Ne? Enostavno je to proces umiranja. Ne? Zakaj bi mogli mi pri tem jim pomagati? Zdaj se me spomnil na velik del vašega vprašanja, na katerega nisem odgovoril. Glejte, nek nesporazum je bil v tem, kar ste me vprašali malo prej in na kar sem zdaj odgovarjal, pa ne odgovoril. To, da bi mi postavljali kakršnokoli normo, da se tako mora zgoditi. Torej, govorili ste, kot da je postala iskanje te pomoči neke vrste obveza pacijenta oziroma bolnika oziroma starejšega. Nikakor ne. Nikakor ne. To ne bom mogel dovolj poudariti glede na vprašanje, ki ste mi ga postavili, ker je podton tega vprašanja je bil točno ta. V resnici verjamem, da mislim tudi statistike okoli, kjer so to pravico že priznali, kažejo, da je to zaenkrat zelo manjšinska odločitev, ne, in ne, nikakor ne večinska odločitev in seveda odločitev, katero ne sme biti, to pa tudi moje stališče, nihče ne sme biti prisiljen. Če si v to pomoč, iskanje te pomoči prisiljen, je to nekaj, kar čemu ostro nasprotujem in se bom tudi sam, če bi se to zgodilo, bi se temu uprl, tako kot se zdaj močno zauzemam za to, da bi ta pravica bila deležna, bi te pravice bil deležen vsakdo. Torej, ne vi, ko govorite o tem, da bi naj nekdo počasi umiral in zapuščali bi ga moči in obkrožen z ljubeznijo svojih bližnjih, bi šel na oni svet, ta možnost tudi ni norma oziroma se ne zgodi vedno. Ne, treba je pač ugotoviti, da so smrti zelo različne, da so nenadne smrti, ki so čisto zunaj najnega pogovora na nek način, kjer se zgodi neka traumatičen dogodek, ki pa vzroči smrt, kjer se zgodi kap, na primer, ne, in to večina ljudi bo rekla, to je najlepša smrt od vseh, ne, kot je v sredi spanja, a vi se ne strinjate. Ne, in tudi katoliški nauk temu nasprotuje, recimo sveti Ligvori in tako naprej, to piše, to je slaba smrt. To je zelo nevarna smrt, nenadna smrt, mi moramo moliti, da se nam ne zgodi nenadna smrt. Počasna smrt je najbolj popolna smrt, ker, tako kot sem prej rekel, se lahko človek pripravi, se lahko spove, se lahko spravi z ljudmi, s katerim je morda skregan, zgladi kakšne spore, še kaj uredi, prejme zakramente, to je najlepša smrt. Res? Aha, to je nov kos realnosti, ki je tudi nisem poznal, sem vam hvaležen za to, da torej po katoliškem nauku je počasna smrt bolj zaželena kot nagla smrt. To pa pomeni, bom rekel zelo laično, prašal vas bom pravzaprav, ne bom sam trdil, ker tega ne vem, ampak zdi se mi, da to povečuje možnosti boleče oziroma trpeče smrti. Ne? Če umiranje nek proces, ki traja, ne vem, tedne, mesece, morda tudi nekaj let. Dej, to so zelo subjektivne pozicije, ne? Trpljenje, bolečina, ne vemo.
recimo ženske prenesejo bistveno več bolečine, moški prenesemo bistveno več trpljenja, če smemo večkrat se pohvaliti in tako naprej, tako da to je zelo težko reči. Ampak ja, to je del tega. Vem, kar sem uspel videti iz vaših stališč, je ta skrb za netrpljenje, za izogibanje trpljenja. Morda eno tako famo bi bilo treba nasplošno odpraviti, ne, da, češ, da smo katoliki da želni trpljenja. Ne. Enostavno gre za to, da se sprejema naravne resničnosti kot del naravne resničnosti. Tako kot moramo sprejeti neko bolezen, tako kot moramo sprejeti nenadno smrt, večji problem pri nenadni smrti ni to, da zdaj pa ni trpljenja. Ne me narobe razumeti. Problem je ta, da človek, ki ga doleti nenadna smrt, je morda umrl nepripravljen, nespovedan, s smrtnim grehom, nespravljen, ni slovesa. Se vemo vsi te klišejske, ne? Niti rad te imam, mu nisem rekla, ne? Danes. Ali pa zjutri so se skregala, ko je šel v službo, pa ga je tovornjak zmečkal in tako naprej. Ne? To so velike tragedije. Ne? Z tega vidika je nenadna smrt zelo slaba in smrt, naravna smrt, govorimo o naravni smrti, ne nujno počasni, ne? Da ne bo zdaj kdo mislil, da zagovarjam to, da mora človek umirati in se mučiti in tako. Zagotovo to ni prijetna smrt. Nobena smrt ni prijetna. Nasploh smrt ni prijetna. Že zaradi tega, ker je pač prišla kot nekaj, bom rekel, nenaravnega. Ker je kazen Božja, ne? Ko se duša loči od telesa. To je neka bolečina in bolečina za tiste, ki ustaja. To je ena stvar, o kateri sem še hotel govoriti. Vidim, da bo današnja oddaja predvsem o smrti in o eutanaziji. Eno stvar sem vas hotel vprašati, če, ko ste prej kar nekajkrat rekel, navezujoč se na človekove pravice in enakost in tako naprej, ne? Men se pa zdi, in me zanima, kakšno je vaše, če se vam ne zdi tudi tako, da pravzaprav normalizacija samomora ali pa eutanazije pravzaprav ustvari neko družbo neenakosti, ker pravzaprav sporoči ljudem, da so ena življenja več vredna, druga življenja so pa manj vredna. Moje življenje je več vredno in si ga ne bom vzel. Viš, jaz pa mislim, da je moje življenje manj vredno in zato se bom pa kar ubil. In še nekoga bom prisilil v to, da me ubije. Te pozicije, ta pozicija, ki ste jo pa pol zauzeli, mi je pa se upečujem kar malo srhljiva. No? Češ, da če želimo živeti neko pluralno družbo, karkoli to pomeni, na to tako sploh ne pristajam. Ne? Ampak bi rekel, če želimo živeti moralno družbo, mislim, da nikakor, pod nobenim pogojem, nikoli, nikogar ne smemo prisiliti, da more sodelovati pri eutanaziji. To. Ampak predvsem, to me zanima, a se vam ne zdi, da v bistvu to ustvarja neenakost? Zato ena življenja vredna več, druga pa manj. No, glede, odgovoril bom, da ne pozabim na to, kar vas res žuli, potem se pa poskušal vrniti na vse mogoče predpostavke, ki ste jih vnesli v vaše vprašanje in se z njimi nikako ne strinjam in govorijo o nekem povsem drugem pristopu, ki ga imava drug do tega, jaz in vi do tega vprašanja. Torej, ustvarjati neenakost, ne, nasprotno, mislim, da je ta ukrep, ki izenači vse ljudi, kajti vsi ljudje so v našem predlogu zakona izenačeni v tem smislu, da se lahko samo sami odločijo za ta korak. In nihče od zunaj, ne sorodnik, ne partner, ne zdravnik in ne, recimo temu, duhovnik, ne more nadomestiti te vloge, ki jo ima vsakdo v tej odločitvi. Torej, vsakdo odloča o sebi in o nikomer drugem kot o sebi in nihče drug razen njega ne odloča o sebi. To je stališče našega zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. In to stališče izenačuje. Ne? Torej, vaša možnost neizenačevanja izhaja iz tega, kar se je dogajalo v nacistični Nemčiji, ko so zdravniki, poudarjam,
zdravniki in ne pacienti odločali o tem, čigavo življenje je vredno. Lebens un vertige, a ne, leben je bil, je bila oznaka, ki so jo pripisali tistim, ki so bili obsojeni na smrt, in te obsodbe na smrt so bile državne obsodbe v imenu medicine. Tako so, to so dejstva. In žal se jih je prijel izraz evtanazija, ampak ta izraz je za te smrti napačen, ker to ni bila dobra smrt za, ne, za paciente, ni bila zaželena, pacienti niso bili povprašani v svojem mnenju, pa nekateri bi ga lahko izdali, so bili sposobni povedati, kaj si o tem mislijo, bili so preprosto usmrčeni. Po državnem nalogu je to funkcijo prevzela medicina. To so bili zdravniki v belih haljah. Zdaj, pravim, naš zakon se temu, tej logiki upre, ker pravim, trpljenje, kot se vračam na začetek, trpljenje je tukaj tista osnova in o tem, kdo trpi, medicina ne more izreči zadnje besede in se je temu tudi odpovedala. Pazite, v definiciji zdravja, ki ga uporablja, ki uporablja Svetovna zdravstvena organizacija, imate definicijo zdravja, ki se glasi takole. Zdravje je dobrobit ali dobro počutje, ki je socialno, fizično in kaj še psihološko menda in in ne le odsotnost bolezni. In ne le odsotnost bolezni. To je definicija zdravja. Zdravnik kot strokovnjak za zdravje ti lahko reče samo, da nimaš te pa te bolezni. Ne more ti pa reči, ti si zdrav, ti nimaš nič. Preprosto lahko reče, le nisem ugotovil nobene patologije pri tem, ko sem te preiskal, ampak ali si ti zdrav? To je pa vprašanje, ki ga lahko, na katerega lahko odgovoriš samo ti sam. Ker je to, kar zdravnik ugotovi, samo simptom neke bolezni oziroma, če hočete, neke napake v delovanju. In jaz zdravnika, ki mi bo rekel, vi ste zdrav, zapustim in ga menjam, zato ker je to nezaslišano, da bo zdravnik si dovolil reči, da sem jaz zdrav, če pa me noter, ne vem, preganjajo, ne vem, kakšni demoni in se ne počutim dobro v svoji koži. A ne? O tem, ali sem zdrav... Na sprotno zdravljenju, a ni to, vas ne vidite tukaj iz polske strmine, kako prijamo do tega, da v bistvu vsaka tesnoba v posamezniku je zadosten razlog za to, da bi ga takšni zakoni ali pa takšna družba celo spodbujala k temu, da si vzame življenje? Spodbujala. Že kar spodbujala. Ne vem, zakaj spodbujala. V našem zakonu so potrebni medicinsko ugotovljene, bom rekel, zelo hude in napredovana stanja neozdravljivih bolezni, potrebno je zagotoviti, da so bile ponujene vse oblike medicinske pomoči, preden je nekdo lahko zaprosi za pomoč pri končanju svojega življenja. Torej, uvrščenih je nekaj medicinskih in še mnoge nemedicinske varovalke, ki zagotavljajo, da je odločitev tistega, ki se odloči za tak zadnji korak, prvič dobro seznanjena, da je trdna in da ima tudi neka vrste medicinsko podlago. Torej, ti brez neke medicinske diagnoze te pomoči ne moreš niti zaprositi. Si pač jo ne prejmeš, a ne? In pika. Tako da nekaj, bom rekel, ta ideja, da bo pa zdaj nekdo, ki bo zatrpel zaradi neuslišanja ljubezni in bo imel 24 let in bo rekel, zdaj bi se pa kar s pomočjo družbe tukaj naredil konec svojemu življenju, to je nekaj, kar nima zveze z zakonom. Vse najne gledalce vabim, da si gredo na stran Moje življenje, moja pravica in si preberejo zakon in tudi odgovorijo na mnoga vprašanja, ki jim pridejo na misel v zvezi z tem zakonom. Tam so torej, odgovori na pogosta vprašanja, ampak seveda tudi zakon sam je in si v pol ure ga po mojem lahko preberete in tudi si vidite, koliko takšnih varovalk je postavljenih za to, da ne pride do lahkotne usmrtitve, kogar si že bodi. Dodal bi še nekaj,
kar sodi k odgovoru o enakosti, ki vas žuli. Vrejte, nasprotno, jaz bom rekel drugače, veste, če je, jaz bom pa vas, bom rekel, postavil na žerjavico. Vi pravite, naš zakon ustvarja neenakost, trdil sem ne, v resnici vsakdo vrednoti svoje življenje in vsakdo ga vrednoti kot absoluten suveren tega življenja. Pač pa bom rekel tako, v resnici so ljudje med nami, ki bi hoteli končati življenje, svoje življenje, ne življenje drugega, svoje življenje in tega ne morejo storiti. Ne morejo storiti zaradi dveh osnovnih razlogov lahko. Bodi se zato, ker fizično tega ne zmorejo, ker imajo take bolezni, da so jih prikovali na posteljo, na primer, ali kaj podobnega. In druga možnost je, da so v ustanovah, kjer so pod oskrbo. Pod oskrbo si, ko si v vrtcu, ko si v jetnišnici, ko si v domu za starejše občane, ko si v bolnišnici ali še kakšni drugi takšni skrbstveni ustanovi, ki vam lahko pride na misel. Takrat ljudje, ki so tam zaposleni, morajo garantirati pred zakonom in so kazensko odgovorni, če nekdo v času njihovega opravljanja dela stori samousmrtitev. Če se nekdo samo usmrti, so kazni, so preganjeni po zakonu, ker so odgovorni za življenje teh ljudi. In to pomeni, da te ljudje, in ne govorimo tukaj o peščici, a ne, govorimo o deset tisočih in deset tisočih ljudeh, v resnici, da ne rečem sto tisočih, a ne, te ljudje v resnici, te svoje pravice, ki pač obstaja po civilnem pravu, pravim človekove pravice, da razpolagajo svojim življenjem, ne morejo uresničevati. Kaj to pomeni? Po naravnem pravu, po božjem pravu te pravice ni. No, gledajte, tu bo prišla spet do vašega odnosa do človekovih pravic. Tu vas hočem jaz vprašati, mene bo to res zanimalo, ker veste, če nekako, to je, ne vem, tisto, kar nadomešča Boga v vašem diskurzu je v mojem diskurzu pojem človekovih pravic. Me bo zelo zanimalo, kako razumete svojo pozicijo v odnosu do človekovih pravic, ampak v človekovih pravicah, ki seveda tudi izhajajo iz naravnega prava, seveda, ampak z določenega naravnega prava, ne, na to se, to je tema, ki mi je še posebej blizu, ker sem se z njo kar precej ukvarjal, Ja, v človekovih pravicah je ideja razpolaganja svojim življenjem. Je razpolaganje... Svetujem gledalcem, se obačujem, da preberejo knjigo Za oltar in prestor, ki se dogaja za časa francoske revolucije. Od tam tudi prihajajo te zelo glasne človekove pravice, ki so nadomestile samo ene pravice. In to so pravice Boga. Božje pravice so tiste, ki smo jih pozabili. Človekove pravice niso na ničemer naravnem osnovane, so izmišljotina. Mene ena stvar skrbi, ker ko ste rekli, če ustajava pri tej neenakosti, enakosti in vrednotenju življenja in to naprej, tukaj je, jaz tukaj vidim problem, ker se mi zdi, da ravno tukaj je tak bistvena razlika med, bom rekel, ne vašo, govorim kot pozicije, ne, kulturo smrti in kulturo življenja. Namreč, ravno pozicija katoliške vere, kristjanov, do življenja, je ta, da ima življenje absolutno vrednost. Ne moram jaz svojega življenja vrednotiti, ne morate vi svojega življenja po svoje vrednotiti, ne morate vi mojega življenja vrednotiti, in ne moram jaz vašega življenja vrednotiti. Moje življenje je vredno en zlatnik in vaše življenje tudi. In to je temeljna pozicija in zaradi tega kristjani ali pa nekdo, ki zagovarja naravno pravo, ki je Božje pravo, trojedini Bog je edini pravi Bog, ne more reči, vas z lahkoto pustim, da si vzamete življenje. Tega kristjan nikdar ne more. In kukorkoli bomo nori izpadali,
Jaz sem zagotavljam, da bo tukaj prišel do enega velikega upora, celo glede na čase, v katere prihajamo, morda celo fizičnih posegov v to, da bi ljudje delali samomore, evtanazije in tako naprej. Ne? Na drugi strani ne, imamo pa po moje kulturo smrti, ki zagovarja to, kar ste vi omenili, ne? Da vsak človek po svoje vrednoti življenje, kar zelo hitro pripelje do tega, da začne vrednotiti tudi življenje drugega, ne? Ker če more nekdo drug izvršiti evtanazijo, pomeni, da je nekdo drug presodil, koliko je zdaj tvoje življenje vredno. Aha, ta mi je sporočil, da je njegovo življenje manj vredno kot moje, pa mu bom zdaj pomagal, da si to življenje vzame. Ker itak, ker če ne, potem se bodo ljudje začeli sprašvati, čakaj, samo malo, njegovo življenje, meni je moje življenje zelo vredno. Kdo sem jaz, da lahko zdaj potem vzamem nekomu drugemu, ali pa pomagam nekomu drugemu, da si vzame življenje. Ne? In tukaj jaz vidim glavno razliko med dojemanjem, med zakaj nekateri lahko zagovarjate to tezo, drugi pa nikakor ne moremo. In tukaj se mi zdi, da je tudi glavno razhajanje pri vprašanju splava. Ne? Ker me pa bega pri splavu, če zdaj lahko razširam temo na drugo mečken širše, ali pa kukarkol, je, zakaj niste tako dosledni pri ubijanju nerojenih otrok, kot ste pri samomoru oziroma evtanaziji, ko govorite, da ima samo vsak posameznik pravico, da si vzame svoje življenje. Medtem, ko imamo pri ubijanju nerojenih otrok prakso, kjer si mame ali pa neki partneri ali kdorkoli, ne, kaj svem, neke zlobne ginekologinje, jemljajo pravico, da nagovorijo žensko, da ubije otroka v svojem telesu. Ne puščamo pa te pravice, ki jo vi zagovarjate, človekove pravice, otroku, da pove, ali želi živeti in se roditi, ali želi biti ubit. Ja. Zdaj smo nekako, zdi se mi, kot da smo nekako grobo prekinili linijo, ki smo jo imeli, ker na hitro smo zdaj prišli na abortus, temi sta povezani, ampak rad bi, veste, nekatere stvari so ostale v zraku, na nje se bi rad odzval. Človekove pravice niso stvar francoske revolucije, človekove pravice so stvar že angleške revolucije, če hočete, malo manj znano dejstvo je, da je o človekovih pravicah v resnici pisal že Thomas Hobbes in da so se razvijale čez celo 17. stoletje in da se pravzaprav njihov izvor gre v globoko v srednji vek in da seveda človekove pravice z naravnim pravom niso ne problematično povezane z Bogom. Hobbesova ideja naravnega prava se ne sklicuje na idejo Boga. In Hobbes je referenčni avtor za bom rekel, naravno pravo v sodobnem, v modernem svetu. Torej, speti idejo Boga z naravnim pravom je ohranjanje zgolj ene tradicije, ki pa zgubi podporo tudi pri ključnim avtorju, kot je Thomas Hobbes, da ne govorimo potem o tem, kaj se zgodi z naravnim pravom pri Spinozi. Ne? Ni tako enostavno. Naravno pravo je pravzaprav v osnovi odpetje prava od ideje Boga. Ne? In človekove pravice so, lahko rečemo, nadaljevanje te ideje naravnega prava, kjer se človekove pravice postavijo kot od človeka postavljen konstrukt, dogovor o tem, kaj je prav, da družbe v svoji notranji ureditvi spoštujejo zato, da bi ljudje, ki živijo v njih, živeli mirno, da bi lahko razvijali svoje notranje življenje v svobodi odločanja o tem, kaj je v življenju smiselno, kaj je za njih prav, dobro, lepo, prijetno,
kaj jim daje veselje, kaj jih izpolnjuje, kaj ti brez izpolnjenosti življenja, ki je seveda prav posledica tega, da izbiraš to, kar se ti zdi smiselno in da ti te izbire nihče ne usiljuje od zunaj, kaj ti kakršnakoli izbira, ki je usiljena od zunaj, upam, da se tu strinjava, je slaba izbira. Ne more človeku dati trajnega veselja, temveč ga lahko samo zasužni in duhovno zasužni in to ni nekaj, kar bi bilo sprejemljivo. No to, torej, to pravilo, da si drug drugemu priznavamo različnost in da ohranjamo svoje absolute v svojem zasebnem svetu, medtem ko v javnem svetu priznavamo absolut priznavanja medsebojne relativnosti, če hočete. Oziroma to, da moramo drug drugemu priznati enakost kljub različnosti. To je tisto moralno izhodišče, mimo grede, zelo se ne strinjam tudi s tem, da samomor še velja za nasilno smrt. Veste, samo usmrtitev, pravno gledano, je klasificirana kot nasilna smrt, zdi se mi, da je to zelo narobe, ker spet seveda samo dve obliki nasilne smrti sta in to je... umor in pa samomor. Tu je ostanek neke preteklosti, kjer je umor postavljen moralno gledano ob umor. Človekove pravice to dvoje ločijo in zdaj v resnici, vi, ne vem, mi lahko mogoče vrnete na enega od vprašanj, bilo jih je toliko, veste, preveč jih je, da bi lahko si jih zapomnil in to A hočete, da govorimo zdaj o splavu in o abortusu in o mladem življenju, torej zarodka? Mogoče me za en zaključek te specifične teme o samomoru in tako naprej. Če bi vzeli na tej točki, bi jaz najraje vprašal, zakaj mislite, da samomor ni nasilna smrt? Nasilna smrt ni zato, ker je naredi tisti, ki jo hoče, ker nad sabo ne moreš biti nasilen, ker si izpolniš si svojo željo, ker narediš to, kar hočeš narediti in narediti to, kar hočeš narediti ne more biti nasilno. Zabav, če se nekdo davi in masturbira, ni nasilno. Če se nekdo klofuta, ni nasilno. Ne, nasilje je dejanje, ki ga storimo, nasilje je škoda, ki si jo storimo drug drugemu. Sam sebi ne narediš te škode. Ampak pravzaprav sem tu zamešal tudi dva pojma, tudi sam priznam, da sem se malo nekako... skupaj sta dana tudi kot nenaravna smrt, a ne? Pojma umor in samomor, nenaravna smrt. Naravna smrt ni povezana z ničemer drugim kot s tem, ali si torej umrl nasilno. Ne? To je, nasilje je povezano z naravno smrtjo, ampak klasificirana je kot torej nenaravna smrt in želja po naravni smrti je, ko sem jaz začel razmišljati o teh stvari, sem mislil, da je naravna smrt je to, ko umreš sam v postelji in ni medicine zraven. A ne? Medicina je lahko zraven in ta smrt je še vedno naravna, kljub temu, da smo priključeni na vse mogoče stroje, ki vzdržujejo naše življenje in brez katerih bi tako v hipu umrli, je ta smrt klasificirana kot naravna. Ampak ravno to je nominalizem, ne? Jaz pa, to je res. Pa skrbi, da ne more biti naravna smrt to, če je nekdo umetno vzdrževan pri življenju. Je pa je tako, seveda, gledajte, kaj pa je danes naravno, oziroma kaj pa danes nenaravno? To mejo postaviti je lahko... Ker je umetno. Prosim, je umetno postavljanje meje ali kaj drugega? Ne, ker je umetno, ni naravno, je nenaravno. Kar je umetno, je nenaravno. Če je nek človek ustvaril nek stroj, ki ima črpalke, da dovajajo zdravilo ali nekaj drogo po cevkah, ki jih je ustvaril človek v tovarnah in pride to v naš sistem, to je umetno in ne naravno. Ne? Naravno je, ko med mano in med naravo ni ničesar. Ah, no. Glejte, to je pregrobo postavljeno po mojem mnenju, kaj ti verjetno se strinjate, da je človek del narave.
ali ne? Ja, ampak motor pa ni del narave. A to, kar pa plastične del narave celke, ustvari, oprostite, potem je pa narava ima sposobnost, da preseže samo sebe. Kaj ti človek je ustvaril motor, človek je del narave. Zakaj motor, ki ga je človek ustvaril, ni več del narave? Je, ker ga je ustvaril človek. Ki je del narave. To ne bo dobro. Ja, ampak narave. Motor ni iz narave. Kako da ne? Je, ker je ustvarjen. Človek je ustvaril s pomočjo poznavanja zakonov. Nima v naravi motor nima svojega bistva. Zakaj? Mislim, zakaj ne? Mislim, človeku izumlje... Ker ne ustaja v naravi. V naravi motor ne obstaja. Je trenutek. To se, najverje moramo definirati, kaj je narava, zato da bi povedala, kaj v naravi obstaja. Zdaj, ta kuli je naraven. Prosim, lahko rečemo tako. Zato, ja, to je nominalizem. Obstaja. Lahko rečeva vse. Lahko rečeva, da sem jaz dinozaver. Ja, ne vem, kako boste postavili to mejo, kako boste vse ljudi prepričali. Veste, vi lahko prepričate 10 ljudi, da je ta meja, ki jo vi zagovarjate, prava meja. Ampak drugih 90 pa ne boste, a ne? Ja, jaz pa mislim, da boste vi težji prepričali ljudi, da je ta kuli naraven, da je iz narave. Ko če pa utrgam jaz en zvonček, bo pa vsak vedel, da je to z narave. Ko bo pa takoli razpadel na mikroplastiko in ki se bo pojavljala v Indijskem oceanu kot na nekem teritoriju, ki je velik kot, ne vem, Združene države Amerike, ampak bo, ko boš prišel tja, je, ne boš videl z prostim očesom niti in je boš pa popil, boš pa rekel, ja, to je narava, pijem morsko vodo. Ja. Zdaj, ko je pa v obliki kulja, pa boš rekel, da ni narava. Ja, in ko je motor v obliki nafte in kovin v rudnikih in tako naprej, so vse te elementi, ki se stavljajo motor, del narave, ko je pa narava. Motor procesiran, pa ni več del, je pa umetno ustvarjena reč. To je tehnosfera, ampak tehnosfera lahko še vedno razumemo kot opozicijo narave ali pa kot nekaj, kar se bo renaturaliziralo v času, če že ni tudi zdaj, ko je v funkciji in v polnem, bom rekel, na polno svojega življenja, še vedno del narave. To so stvar takih in drugačnih definicij. Na nek način je seveda je narava, zakaj? Zato, ker učinkuje tudi na tisto, kar je tudi nekem vašem smislu narava. Ne vem, gozdovi so pač podvrženi... To ni moj smisel. Gost je. Motorja pa ni. Ne, gledajte, če bi poslušali, bi ugotovili, da sem govoril o tem smislu, v katerem govorite zdaj tudi vi. Ampak dobro, zdaj je mimo. Ne, zdaj mene sem, ja, da ne bova dolg, mene sem zanima, spravo, če nekdo skoč pod vlak, je to naravna smrt? Po klasifikaciji ne. Ker sem rekel, samo usmrtitev ni naravna smrt. Ne, postiva, mislim, te klasifikacije... Ja, ne moreva, gledajte, primer, ki ste ga dali, je ta in jaz govorim o tem, ne govorim o tem, kar... Mi da mora o resničnosti govoriti, ne. Ne o tem, kaj je nekdo nekoč klasificiral, ker ne veva, zakaj. Zakaj je nekdo klasificiral skok pod vlak kot nenaravno smrt? Verjetno je imel en dober, tehten razlog, tako kot sem vas na začetku vprašal, zakaj se krščanstvo tako aktivno zauzema za življenje. In jaz mislim, da sem vam dober povedal, to je bilo še to zadnje vprašanje, a pa recimo ker bi želel vas z vami o eutanaziji govoriti, ne, da to apsolutna vrednost življenja, ki ga daje krščanstvo življenju, moje in vaše in od vseh življenje, je vredno isto. Isto. Tudi centimeter ne več ali pa manj. Od juda, od zamorca, od nerojenega otroka, od pohabljenega otroka, od trajnega invalida, vsako življenje je vredno isto. Ne? Ja, samo to stališče, veste, bo nekoga prisililo, da živi svoje življenje, čeprav ga noče živeti. Vsako življenje je prisililo. Vi ste rekli, naravno, spremeš bolezen, to ni res, tudi kristijani večinoma ne sprejemate bolezni, greste v bolnice, kadar ste bolni, zato da bi jo zdraveli. Sprejemanje bolezni ne bo držalo. Medicina... Sprejmaš umiranje. Tudi umiranje ne sprejmeš, dokler nisi tik pred tem, ali pa tudi takrat ne. Glejte, razvoj medicine je posledica tega, da smo mnogi ljudje
v preteklosti želeli se bojevati proti boleznim, podaljševati življenje in tako naprej in tako dalje. Ni ta ideja sprejemanja vsega, kar pride, ker je vse od Boga in tako naprej in je torej dobro. Ne bo držalo. Obstaja v resnici univerzalnost, univerzalna religija sodobne dobe je religija zdravja, in to ne zdravja v teološkem smislu, ampak zdravja v smislu, kot ga definira moderna medicina, kot sem ga prej omenil, to je ta najbolj... Prosim? Se veva, od kje je kača prišla, ne? V medicino. Iz Svetega pisma, bronasta kača, odravljenje. Lete, ja, ja. Mislim, da je Eskulapov simbol kača, veste, in je to simbol tega, da lahko kači strup, ki je sicer strup, v resnici je farmakon in farmakon ima v grščini to, kar je za nekoga strup, je za nekoga drugega zdravilo. Kači je učinkovina v piku, v strup je lahko podlaga za... No, prijetno je izvora več, ampak prej ste eno dobro stvar rekel, ki mi je dana misliti, ne? Ravno to je bila razlika, ne? Krščanski svet, pa kristjan, ko se zdravi zato, da bi živel. No, pravim, živel pa pomeni za mojega stališča, ki, če mi pravite, da moje življenje je vredno in ne smem se samo usmrtiti, prosim, me silite, da trpim. In zato sem si dovolil, da, veste, to želivo znako, ki ste jo prej uporabili za me in za tiste, ki zagovarjajo to, kar zagovarjam jaz, rekli ste, ne da bi se zavedali verjetno tega, ne, in seveda, rekli ste jo, uporabili ste jo za podporo velikih, bom rekel, mnogih ponavljanj, zelo uglednih avtoritet na katoliški strani, rekli ste, da sem jaz pripadnik kulture smrti. Da. To je želiva oznaka. To je želiva oznaka, ker se s to oznako nihče ne identificira. Zdaj, a veste, ali je to želiva oznaka ali ne, bo seveda prvi spet presojal tisti, ki je užaljen. A ne? Ne boste to vi, ki ste jo uporabili, ampak tisti, ki je bil predmet te oznake. In jaz vam povem, da jo doživljam kot želivo. In seveda tudi vemo, kako je nastala. Ne? Ta oznaka je v encikliki, ki je nastala pod Janezom Pavlom II. Imena enciklike v tem trenutku ne vem, kjer je pač uporabil te izraze kultura smrti in kultura življenja in z kulturo smrti označil potrošniško družbo z vsemi temi smrtna kazen, vojne, pehanje za bogatstvom, ki rojeva trpljenje, revščino, smrti in tako naprej. Vse skratka, kar je narobe z svetom, posvetnim svetom, svetom, ki je pozabil na Boga, je označeno za kulturo smrti. In najbolj tipičen predstavnik kulture smrti pa je zavzemanje za eutanazijo in pa zavzemanje za ohranitev splava. Ne? Zdaj, ja. Jaz se s tem nikakor ne prepoznam. Jaz ne mislim, da sem glasnik kulture smrti in noben, ki ga poznam, ki se zavzema za legalizacijo pomoči, se nima za pripadnika te kulture. Pač pa bom sam vrnil milo za drago in to sem že storil, napisal sem članek o tem, ki se ga je mogoče prebrati, rekel, da to, kar vi imenujete kultura življenja, je zame v resnici kultura trpljenja. Krščanstvo je kultura trpljenja. Do tega sva danes v pogovoru nekajkrat prišla sva po robu, gibala sva se tukaj, zanikali ste, da dolgotrajno umiranje, bom rekel, da je za vas dobro, nekaj dobrega samo po sebi, da hočete bolečino, to se sami, ne da bi vas jaz izval, ste se branili pred tem očitkom, ja, mislim, da je tukaj res nekaj na tem in da smo imeli prav zdaj, ne, ko smo pravzaprav kolektivno vsi premišljali Kristusovo trpljenje na križu, a ne, prazniki so za nami, imeli priložnost, da smo o tem razmišljali, kakšen je odnos krščanstva do trpljenja. Jaz mislim, da je krščansko zavračanje možnosti tistim, ki si tega želijo, da svoje življenje lahko v miru in s pomočjo družbe, seveda ne tisti, ki tega nočejo kot posamezniki narediti, poudarjam, načelo ugovora vesti spoštujemo v zakonu in seveda ga mislimo varovati, torej tisti, ki se z vrednotami v tem zakonu strinjajo, da pri tem sodelujejo in tem ljudem, ki trpijo, pomagajo prekiniti to nesmiselno trpljenje. Kristjani, ki tega ne dovolite,
v resnici zagovarjate neko kulturo trpljenja, zdi se vam, da je boljši svet, če te ljudje, ki hočejo umreti, še malo trpijo za to, da jih bo, ne vem kaj, kaj dobrega za njih bo. To, kar bo dobro, bo evidentno na drugem, nekem drugem svetu, če bo ta svet doživeli, ne pa na tem svetu. Kajti na tem svetu trpijo in nočejo trpeti. Vi jih v to silite in to se mi zdi tako rekoč kaznivo dejanje. Kajti zdravniki imajo zakonsko obvezo, da trpljenje lajšajo. In če trpljenje ne morejo lajšati, z svojimi sredstvi, z svojimi terapijami, bi morali po mojem moralnem čutu sprejeti obvezo, tako kot jo seveda mnogi nizozemski in belgijski in zdravniki po svetu, ki sodelujejo pri tem, da trpljenje olajšajo tako, kot si to želi pacient. In torej pomagajo pri tem... Ampak odvzem življenja ni lajšanje trpljenja. Je. Umor. Ne. To je smrt. Ni umor, gledajte. Umor ne more biti umor, pravim, zdravnik ne umori nikoga, zdravnik je tisti, ki zgolj naredi to, kar želi pacient. Izpolni pa želje pacienta. Pa ne to pacient sam? Zakaj bi mi druge silili v to? Zakaj bi to breme drugim? Povedal sem vam že zakaj. Ta odgovor sem že dal, zato ker imamo tu načelo diskriminacije. So ljudje, ki ne morejo narediti tega sami. Samo usmrtitev ni dana vsem. Pomislite na tetraplegika. Kako bo prišel? Pomislite ne na tetraplegika, na preprosto človeka, ki je prikovan na svojo posteljo, doma ali v neki ustanovi. Ta, ki je ustanovi, je še dodatno, poleg svoje osebne okoliščine, je onemogočen tudi s tem, da je v varstvu ljudi, ki nočejo, da bi to on tega storil, ker so potem podvrženi možnim kaznim, pregonu, hudim rečem, stigmi, ker so to dopustili. Ne bi pa zagovarjali tega, da nekdo tega noče storiti, zaradi tega, ker je globok nekje v nas zavedanje, da to ni prav. Glejte, jaz to, ne, povsem si mislim, da tak človek obstaja in takemu človeku, ki tega noče storiti, želim, da tega ne stori. Ampak če to obstaja, potem očitno nekaj ni prav s tem, ne, da drugemu pomagamo umreti. Ne, gledajte, govorili ste o enem človeku, ki ima ta občutek, ali pa o nekaj ljudje, ki imajo ta občutek, obstajajo drugi ljudje, ki imajo drugačne občutke in iz teh občutkov nič ne sledi. Je seveda sledi. Mi se moramo vprašati, zakaj ima nekdo tak občutek. Pa dejmo. Ker dolga leta, jaz izhajam recimo iz varnostnih ved, iz kriminologije, iz forenzične psihiatrije in tako naprej. Veste, komu je vsejen, če nekoga umori? Psihopatu, sociopatu, to so ljudje, ki jim je ravno, ki jih ne gane, da so nekomu vzeli življenje. Trpeč mu ali pa ne trpeč mu. Človek z normalnim čutom za moralno, za prav, je ob trpečem človeku sočuten, ampak niti na kraj pameti mu ne pade, da bi ga umoril, oziroma, da bi ob tem ostal ravnodušen. Pa očitno je neka moralna komponenta, ki dela to dejanje slabo. Ki človeka, ki to stori, obremeni. Brez, da bi bil tako vzgajen. Ne. Odgovor je ne, kot sem ga že dal. In zato to dokazujejo, ne vem, vprašajte zdravnika na Nizozemskem, ki sodeluje v programih te pomoči ob koncu življenja, ki bo rekel, moja dolžnost je, da ljudem pomagam in to počnem iz dolžnosti. To je tudi pokazala oddaja, ki je še mogoče videti v arhivu slovenske RTV, ko so šli prvič pogledati nizozemske zdravnike. Kolege slovenskih zdravnikov, s katerimi se slovenski zdravniki mirno rokujejo, ampak za katere slovenski zdravniki trdijo, da ubijajo, ne vem, 30% svojih pacientov na leto. To trdijo slovenski javnosti, no, ko gredo pa na obisk na Nizozemsko, se pa z njimi rokujejo in prihajajo na tja zato, da od njih prevzamejo vse dobre prakse, dobre medicine, ki za katero menijo, da jo Nizozemci razvijajo, kajti nizozemska medicina bi naj bila dobro razvita.
Nič pa ne govorijo več o tem, da so oni morilci, kot to govorijo tukaj in kot vi govorite, zdaj uporabljate ta izraz morilec, na vse zadnje tudi meni, to zdaj govorite. Sam sem rekel, jaz se povedal sem, da pravno gledano je samo usmrtitev nekaj povsem drugega, kot je umor. In vi ustrajate pri uporabi tega izraza, da je tukaj res za umor, gre za samo usmrtitev z pomočjo in ne za umor. Samo usmrtitev je nekaznivo dejanje v osnovi, v civilnem pravu. Problem pa je res je nekoliko z pomočjo pri samo usmrtitvi. Imamo režime, imamo ureditve, kakor je naš, ki to kaznuje, kjer je pomoč pri dopustnem dejanju kazniva in seveda ta pomoč, kolikor je kazniva, onemogoča tem ljudem, ki sami tega ne morejo storiti, o katerih sva že govorila, da bi bili obravnavani enako kot tisti, ki lahko to sami storijo, torej imamo praviti z pomembnim vidikom diskriminiranosti ljudi, kjer imajo eni večje pravice, večje možnosti uresničiti svoje cilje drugi kot drugi. Če preprosto skrajšam, je v sodobnem življenju je, to preprosto ni umor, preprosto. Ločiti moramo med samousmrtitvijo in umorom in dosledno bi bilo, da bi seveda, če dopustimo samousmrtitev, dopustili tudi, da obstaja nekazniva pomoč pri samousmrtitvi. Zakaj te nekaznive pomoči nimamo dopuščene? Zato, ker seveda je zelo tanka črta, ki loči pomoč pri samousmrtitvi od nečesa, kar ni več samousmrtitev, ampak je res umor. In zato, da bi se zavarovali pred dejanskim življenjskim prehajanjem te črte, je postavljena bila ta meja. Ampak dežele, ki so uzakonile pomoč pri končanju življenja, so pač to črto v teh posebnih okoliščinah in medicinsko preverjenem okolju, kjer se to počenja med zelo resnimi in strokovnimi ljudmi, opustile. Ne? So torej to bariero opustile in je poleg samo usmrtitve dovoljena tudi pomoč pri samo usmrtitvi v imenu odpravljanja diskriminiranosti. Ampak in odpravljanja trpljenja. Je posledica tega smrt? Kako tega dejanja? Ne? Ja. Končna inštanca je smrt. Kako pol to ni kultura smrti? Tisti, ki to izbere, razmišlja o tem kot odrešitev. Zdajte, toliko časa smo govorili o tem, da je smrt neka tabuizirana tema, o kateri se ne sme govoriti. Zdaj le, ko smo končno začeli zaradi, rekel bi, v veliki meri našega predloga zakona o tej stvari govoriti, odgovoriti odprto, govoriti, bom rekel, vseh registrih, življenjsko, kot pravici, opravni ureditvi vsega tega, se pa zdi, kot da bi morali spet tabuizirati smrt in razmišljati o njej kot o neki temi, ki zadeva poslednje resnice in o kateri lahko kot ljudje samo molčimo in čakamo, kaj se bo zgodilo. Smrt je stanje, ki ga lahko sprožimo sami z svojim dejanjem in je zadnje dejanje življenja. Treba ga razumeti kot del življenja. No, to je fraza, ki jo pogosto slišimo. Zakaj o smrti ne govorimo, zakaj jo ne jemljamo kot del življenja? Ko se zauzemamo za uzakonitev pomoči, pri končanju življenja razumemo smrt kot, oziroma samo usmrtitev kot zadnje dejanje življenja. In ga skušamo pravno urediti tako, da bi to omogočili tistim, ki to potrebujejo, hkrati pa ne promovirali, bom rekel tega, med tistimi, ki tega ne potrebujejo in ki jih je treba tudi nekoliko zavarovati pred tem, da bi si mislili, da to potrebujejo, kot so recimo najstniki. A ne? Najstniki. Ampak ravno tukaj so te varovalke ugrajene v katoliški nauk. Ugrajene so? Pri vsaki tej temi, ne, pereči, od
splavov, ne, ubijanja nerojenih otrok, do sodomističnih zvez in spolnih praks in tako naprej, do ubijanja onemoglih in tako naprej. Pri vsem tem ima krščanstvo varovalko, ki je absolutna, sprav rečemo, to rajš ne, pika, ne, ker takoj, ko mi dopustimo spolske strmine, pomeni, da bo skor zagotov pršel do njih. In vidimo, da se to dogaja. Ko so 15 let nazaj govorili, vi nam sam dovolite, da se poročimo, isto spolni, nima vas se nič ne tiče, kaj se dogaja v naših postah in tako naprej, smo prišli do tega, da se trans ljudje tihotapijo v garderobe, v osnovnih šolah in tako naprej in tam zlorabljajo otroke ali pa jih posvajajo in tako naprej. Spolske strmine. Ne? In tukaj je enako, to je v bistvu to je temeljna skrb, zaradi česar se, bom rekel, vsaj jaz ali pa ta katoliški pol aktivno upera temu, ne? Ker to je, v domač povedan, normalizacija samomora. To je sporočilo. Ne? In jaz mislim, da ko ste vi rekel, vsak človek je popolnoma svoboda, nič, mislim, da se s tem absolutno ne strinjava in tudi vi lahko priznate, nihče ni suveren, nihče ni samo on, vsi smo produkt primarnih agensov, širše družbe, vsega, kar leti v nas. Ne? Edino, kar je absolutno, je Bog. Ne? Ali pa, če želite, nek presežni ideal, ne, ki ostaja ves čas isti. Ne. In tukaj je problem, ne, ko mi zasedemo, ko to izbrišemo, ne, potem se vsak po svoje začne tolmačiti. In je nemogoče te spolske strmine preprečevati. In ko bo šlo čez, če bo šlo čez, to, kar vi zagovarjate, bo slej ko prej prišlo do tega, kar se dogaja na vseh drugih področjih, ko je recimo splav se je podpiral za moje pojme še vedno krivično in jaz bi rekel celo kaznivo, kot ne v nekaterih izrednih primerih in tako naprej, je danes statistično in dejansko postal v bistvu izgovor za to, da nekdo ubije otroka v svojem interesu, zato da lahko še naprej živi svoje sebično življenje, svobodno, neobremenjeno. To je statistika. Največ otrok v svojem telesu ubijajo ženske srednjih let, ki so čisto v redu situirane in tako naprej. Ampak enostavno ne želijo odgovornosti pri tem otroku. Ali pa si ne želijo imeti tretjega otroka, karkoli. Ne? In enako se bo zgodil pri evtanaziji. Jaz sem to pripravljen garantirati. In me ni sram kot katoliku reči, da sem pripravljen iti v zapor, zato da bom nekomu priprečil, da bi si vzel življenje, pa če tudi bom označen za nekoga, ki podpira pa kulturo trpljenja. Bom to značko ponosno nosil. Ja, ne vem, če bi se naj sploh odzval ali kako bi se naj odzval na to. Zdelo se je to, kot da je neke vrste zaključna misel že. Ne. Lejte, jaz bi vas res vprašal, kaj si mislite o človekovih pravicah, kaj ti zdi se mi, da preprosto nekako niso vaša intimna izbira, bom rekel. Lejte, če živimo v družbi, kjer na 10 tisoče nerojenih otrok ubijajo mame v lastnem telesu, potem so človekove pravice ena navadna farsa. Trenutek, obstaja ideja človekovih pravic in realizacije. Vi mislite, da je tudi ideja človekovih pravic v njeni idealni podobi neka farsa, da je to, kaj jaz vem, irelevantno? Kaj so človekove, tako imenovane človekove pravice, prinesle dobrega, česar prej človeštvo ni poznalo. 1500 let pred človekovim pravicam je krščanstvo se borilo proti suženstvu. Brez poznavanja
človekovih pravic kot posledice te ali pa one revolucije. Ste končali? Ja, se vrečujem, ja. Jaz sem preučujem, ker sem vam upadil, prej sem mislil, da je vprašanje bilo postavljeno meni, je bilo pa retorično. Glejte, ja, vi zavračate idejo človekovih pravic. In mislite, da lahko z vašo idejo Boga dobro vodite ta svet bolje, kot to naredijo človekove pravice. In to naredite kako? Verjetno je tako, da svojim vrednotam, svojim idejam, bom rekel, kar podvržete tiste, ki jih v svojem srcu ne sprejemajo tako, kot jih sprejemate vi, kajti vi jih sprejemate v svojem srcu, vi ste prepričani vanje. Jaz jih ne sprejemam tako, kot jih sprejemate vi, vi bi mi jih preprosto usilili. Ne? Vi bi me prisilili, da trpim na koncu življenja, vi bi mi verjetno, ne vem, kaj predpisali tudi, da grem k maši, čeprav ne verjamem, ali kako, ne vem, kaj, kako daleč bi šli. Vi bi rekli, da je Biblija nad ustavo, a ne Slovenije. Mislim, katoliški družbeni nauk. Ja, temu se reče integralizem. Temu se reče integralizem, ja, katoliški integralizem. Ne krščanski integralizem, res je katoliški integralizem. Ja. Tudi prej ste govorili o krščanstvu, veste, obstaja nekaj interesantnih podatkov. Število samo smrtitev v protestantskem svetu je precej više, kot je v katoliškem svetu. Prepoved, torej samo smrtitve, ki jo čutijo, kot jo čutijo protestanti, je manjša, kot je ta prepoved, kot jo čutijo katoliki. Druga zanimiva, se malo neurejeno odzivam, ampak zdi se mi dovolj pomembno. Rekli ste o splavu silne številke. Ne vem, če veste, koliko splavov je storjenih v Sloveniji na leto, v zadnjem letu. Mislim, da je bilo 17.000, kar je več, kot je bilo rojenih otrok. Jaz mislim, da je ta številka precej nižja v resnici. Bi pa pravzaprav prosil kakšnega našega poslušalca, da nama sporoči, ker jaz nimam... Mislim, da bo Marvin vedel, če bo napisal. Marvin, če še gledaš, napiši, prosim. Jaz mislim, da je ta številka precej nižja in sem pa prepričan, da pada iz leta v leto. Bogu hvala. Prosim? Bogu hvala. Ja, ne vem, če Bogu, jaz mislim, da bolj temu, kar ljudje na tem področju naredijo, torej veliko preventive, veliko svetovanja, veliko premisleka in vsekakor tudi jaz to hvalim, ne? Da ne bo nesporazuma, ne vem, če hvalim, če je to Božje delo, ampak hvalim, da je to tako. In ta možnost, torej, je nekako izvenela, je opravila svojo nalogo na nek grob način nekoč, zdaj jo pa opravlja kot nek zelo neka zadnja priložnost, zadnja možnost, v kateri se zatečejo tiste osebe, tiste ženske, ki so res neki hudi stiski. Vedno redkeje. Lahko si mislimo, da bo to število še naprej upadalo. Tako da se mi zdi, da govoriti o nekem, o velikih cifrah bi bilo tu nekako napačno. To je bil en zgolj nekako medklic nekako, ampak če se vrneva k človekovim pravicam in o tem, kako bi katoliški integralist uredil svet. Ja, kako bi pa živeli ne katoliki, pa ne verniki, bom rekel, v tem svetu? A bi morali postati verniki, sprejeti bi morali, skratka, človekove pravice, bili bi državljani, drugorazredni državljani, če ne kaj več kot drugorazredni, morda tudi tretjerazredni. No. Morda bi, torej, kako ne pa živimo katoliki v vašem sekularnem svetu? A mislite, da se vam godi kakšna krivica? Je seveda. Kakšna? Gledati moramo, kako ženske ubijajo nerojene otroke. Ja, mi moramo gledati, kako smo 2000 let je bilo treba trpeti in nisi dobil pomoči za to, ko si hotel nehati trpeti. Mislim, vsak je lahko... Vi ste, zdaj, pazite, kar hočemo... Smo zdravili ljudje, krščan, katoliški svet je izumil bolnice, kako lahko rečete, da smo... Katoliški svet je izumil bolnice, mi nismo gledali, kako ljudi trpijo, mi smo... Ja, zdaj prepovedujete možnost, da bi manj trpeli, kot trpijo. O tem smo se Ne, prepoveduje se
In upam, da se bo to doseglo, da bi si ljudje vzeli življenje in da bi bilo to nekaj normalnega. To nima veze s trpljenjem. Ja, dejansko pa je posledica ta svet. Ker če ima to veze s trpljenjem, potem si sme vsak, ki malo trpi, vzeti življenje. Ne, ne, ta sklep ni, ta, ni dober. Če prepovedujete pomoč pri samomoru tisti, ki hočejo si zapustiti ta svet, zato ker v njem samo trpijo in ne vidijo nobenega obeta, da bi doživeli kaj drugega v tem svetu kot trpljenje, potem v resnici spodbujate trpljenje. To je elementarno. Ne? Ne naredite vsega, kar bi lahko naredili za to, da je bilo tega trpljenja manj. Vam je to trpljenje, ne vem, morda je bolj všečno. Kako da ne? Kaj da ne? Hospice imajo največ čez katoliške skupnosti. Pravi, ampak vsi nočejo... Prav se trudijo, da bi človek ne trpel ali pa manj trpel v poslednjih mesecih, dneh svojega življenja. Ne? Ampak vsi nočejo v hospic. No, ampak smrt je neizbežna. Ampak ni nam dano, da vzamemo si v roke pravico jemati življenje. Glejte, tu sva na začetku, s tem sva začela pogovor. V resnici je to samo doktrina teističnih ver, a ne? Teističnih ver, ne pa osnova pravnega reda v katere, sveta, v katerem živimo. Osnovo pravnega reda, v katerem živimo, to so človekove pravice, v svojem srcu zavračate. Ne? Ja. In tukaj se pač ne bova mogla kaj druge kot ne strinjati, ja. Oziroma lahko ugotovila, se strinjava samo v tem, da se ne strinjava, ampak ja, jaz vam bom seveda dokazoval to, da je to, da bolj pravične ureditve, kot so človekove pravice, na tem svetu ni. Za koga? Za vse. Za vse. Če na leto ubitih več 10 000 nerojenih otrok, kako je to pravično? V kateri časovni? Otroci, porekam temu, da so ubiti otroci. Niso ubiti otroci. Kdo pa? Kdo pa je tudi napačen odgovor, kajti kdo predpostavlja bitje, ki se zaveda samega sebe. Bitje, ki so v splavljenja, se ne zavedajo same sebe. Bitja, ki so splavljena, se tudi v 99% niso sposobne čutiti ničesar. Samo zavedanje je pa nadgradnja sposobnosti čutenja. Tako da, nerojeni otroci čutijo. Do 10. tedna ne. Do 10. tedna ne. Znanost pravi tako. Do 10. tedna, tako bom rekel, ni nobene možnosti, da bi kaj čutili. Zato je tudi običajno postavljena meja za dovoljen splav 10. teden. Ne? Po 10. tednu nastanejo prve možnosti, da bi bitja... Prav, ljudje, ki ne čutijo bolečine... To niso ljudje. Smemo ubiti. Ljudje, ki ne čutijo bolečine, malo ste prehitro rekli. Prvič, če govorimo o zarodkih, to niso ljudje v tem smislu, da bi se samo zavedali. Če imamo idejo človeka, ki je samo zavedajoče se bitje, to zarodek to ni. Ne? Se pravi, ljudje, ki se ne zavedajo sami sebe, jih smemo ubiti? Ne, gledajte, nekdo, ki spi, se ne zaveda samega sebe in ga vendarle ne smemo ubiti. Ali pa nekdo, ki je v vegetativnem stanju? Nekdo, ki je v vegetativnem stanju, če je njegovo stanje irreverzibilno, če sploh pa če je, recimo, ima tudi kakšen svoj biološki testament, da v takem stanju noče biti ohranjen še naprej v življenju, vsekakor smemo izključiti naprave, ki ga vzdržujejo pri življenju. Smemo ga pa pustiti pri življenju. Prosim? Smemo ga pa tudi, če je reverzibilno, ja. Če bo boljš. Če je reverzibilno, če ga smemo? Ja. Seveda. Če, recimo, kaj pa, če je nekdo v komi? Ja, spet, koma je načeloma reverzibilno stanje, ne, koliko ja. Vem, in seveda je nekdo v komi, seveda ga ohranjamo pri življenju, dokler je upanje na to, da se to
da se iz te kome zbudi. Pri nerojenem otroku je upanje na to, da bo odrasel v tako velikega otroka, da bo prišel ven iz mame. To je argument iz potencialnosti. Češ, da bo ta, da če ubijamo otroka, smo ubili nekoga, ki bo nekoč odraslo bitje in ki bo imel vse te lepe lastnosti, ki jih tako cenimo. Je ne, sej bo že dojenček, ne? Prosim? Bo že dojenček še pred tem. Ja in? Kaj je nenujno potencial, da bo odraslo bitje. On ja, je no, že... no, tudi dojenček je že realizacija, deloma realizacija tega potencijala. Torej, pravzaprav tudi dojenčka cenimo zato, ker bo nekoč razvil se v samostojno bitje, unikatno, v polni meri razvil svoje potencijale v še večji meri, kot jih je že zdaj razvil. A ne? Ljudje načeloma razvijajo svoje potencijale, recimo temu prvo polovico življenja, ne, grobo vzeto, recimo. Glejte, če govorimo o potencijali, potem seveda bomo prišli tudi do tega, da ne vem, je spolne celice, ne smemo jih zametovati in uničevati z neplodno rabo, bom rekel tako, z samo zadovoljevanjem, zato ker je to potencijalno življenje nekega. Se ne smemo. Ja, po tej logiki ne. Če sedim temu, kar vidim. Je tako onaniranje. Ja. To je greh. Ja, to je greh in vi ga zagovarjate. Ne? In zdi se mi, da pridemo tukaj danes zagovarjati prepoved onaniranja, se mi zdi, da je, kako bi rekel, način, kako okoli sebe zbereš zelo posebne ljudi, ki so pripravljeni sprejeti to prepoved. Ne? Ker mislim, da večina mladih ne more sprejeti te prepovedi več. No, ampak vsaj ne bi se ubijali nerojene otroke v materinem telesu. Glejte, pravim, uporabljate še vedno, prej ste govorili o umoru, čeprav sem rekel, da se sam s tem nikakor ne strinjam in sem tudi povedal razloge, zakaj se ne ste se vrnili na umor, kot da to ni bilo rečeno. Zdaj le se vračate k umoru otroka, čeprav sem jaz rekel, da bitje, ki je v maternici do 10. tedna, nikakor ni otrok, ker otrok označuje bitje, ki je, ki zmore čutiti, vsekakor, ki se odziva na nek način, ki ima že neko nastajajočo subjektivnost, torej nek notranji duhovni svet, to bitje v maternici nima nič od vsega tega. Je v svojem aktualnem stanju primerljivo prej z neko neživo naravo kot z živo naravo, v tem smislu, da ni sposobno zaznavati. Ne, da je nečuteče. Ima seveda potencial, da bo začutilo, da bo postalo čuteče biti, ampak ta potencial v tistem hipu ni razvit. Ne obstaja kot aktualno stanje. No, jaz pa tega recimo ne sprejemam, zato bom še naprej ustrajal pri tem, da je ubijanje nerojenih otrok v materinem telesu, to, kar nekdo pravi splav, ubijanje nerojenih otrok, ker ena zelo preprosta sintagma je, ne, pač iz dveh slonov nastane slon, iz dveh delfinov delfin in iz dveh ljudi lahko samo človek nastane. Nič drugega. Nikdar ne bo nič drugega iz dveh ljudi. Ko se združi ta ženska in moška spolna celica, edini potencial, ki je da nastane človek. Edini. In edina logična posledica je, da je tisto tam človek. Nič drugega ne more biti. Ne more biti slon, ne more biti delfin, ne more biti neka izmišljena reč, ki nekdo pravi zarodek, ki v bistvu fetus pomeni samo majhen človek. Nič drugega tisto ne more biti kot človek. Nič drugega. Ja. Zdaj ste povedali, da ne sprejemate Darvina in darvinizma in da ne sprejemate razvoja vrst, kajti razvoj vrst je možen samo, če lahko z združevanjem dveh organizmov pride do nekega nove oblike življenja, ki se v nadaljevanju še dodatno razvije in seveda govorimo potem o nastanku nove vrste. Te nove vrste ne, ta nova vrsta ne bi mogla nastati, če ne bi bilo tega procesa in če ne bi bilo tudi tega, kar tudi ste nekako postavili v senco, da je seveda možen ploden potomec tudi med predstavniki dveh različnih vrst. Ne, če so v naravi primeri, ko nastane ploden potomec, ne pa neploden potomec srečanja
spolnega srečanja dveh predstavnikov dveh različnih bioloških vrst. Sta dovolj sorodni, da se to lahko zgodi, ampak se zgodi. Načeloma ste vi nekako zanikali. Pač kar že zmer ta ista vrsta. Prosim? Zmer ta ista vrsta. Če se združi... Ista bik pa ovca. Ne vem, katere vrste so med seboj še plodne, ampak tukaj govorimo, ne vem, kaj svemo, verjetno, ne vem, dveh različnih, predstavnika dveh različnih rodu mačk, recimo, ali kaj svem. Ne vem. Če zmer sta mački. Ja, to sta notraj vrste, ne, ampak ne vem, skratka, dejstvo je, da se nastanejo... Torej, prebral sem, ne znam tega zdaj dokumentirati, ampak da tudi med predstavniki različnih bioloških vrst nastanejo lahko plodni posamezniki in seveda nastanejo modifikacije, ne, to je pa prva trditev, nastanejo modifikacije in mutacije in te genske spremembe v resnici vodijo do nastanka novih vrst, ki so lahko nastale samo seveda iz obstoječih vrst. Narava je samo oplajajoča se, tako da generira nove in nove oblike življenja iz same sebe, iz svojega potencijala. Se pravi, motor ni iz narave. Zakaj pa ne bi bil s tem, zakaj pa bi bilo dokazano, da motor ni iz narave s tem, ko trdim, da narava sama sebe generira? Zakaj ne bil? Mislim, sam razumel, sebe ne more narediti. Narava sama dela iz same sebe. Naredila je človeka in človek je naredil tehnosfero, sfero torej artefaktov, ki so nastali s pomočjo njegove sposobnosti, da inženirsko združi poznavanje zakonitosti narave in svojih potreb in naredi neke umestnike, s katerimi uresničuje svoje potrebe. To je tehnosfera v svojem jedru. In ta tehnosfera, je lahko rečemo, to je umeten svet, ja, mesto ni narava, ne, narava je zunaj mesta, mesto ni narava, ampak dobro, če bomo to mesto pogledali čez recimo par sto let in ga pustili, da vmes umre, a ne, bomo rekli, ja, ta del narave je pa nekoč bil kaj drugega kot narava, ne, mogoče. Bomo našli ruševine, tako kot jih najdevamo zdajle, če brskamo po puščavi, ne, najdemo spodaj mogoče kakšne obzidje, ampak v osnovi bomo rekli, to je narava, ne. Ker so to ostanki civilizacije sredi nečesa, kar ne dojemamo kot civilizacija. Skratka, ne, ne. Kaj ne? V bistvu ne, v bistvu bomo to izkopali in bomo zaprli v poseben prostor, dali ograjo okoli in vabili turiste in bomo rekli, pogledajte, to je pa človek ustvaril ali nekaj, to je bilo pa včasih mesto, to je bilo pa včasih obzidje in tako naprej, ne. Če bo dovolj veliko, če bo dovolj pomembno, če bomo imeli dovolj denarja, če bomo našli dovolj malo takih ostankov, da bomo lahko za vse skrbeli, če bo pa to v mikrooblikah, nerazpoznavno ali pa kome razpoznavno, bo pa to preprosto ostalo nerazpoznavno. Potem pa ne bomo zaznali. Prav zato, ker ne bomo več tega dojemali kot civilizacijo, ker bo samo kamen na kamnu, dobesedno dva kamna, ne pa 200 kamnov, ki jih potrebujemo zato, da vidimo nek obris neke hiše. A ne? Če bosta samo dva kamna, bomo rekli nič. To je stvar na ključi in se ne ukvarjali s tem. In na drugi ravni pa imamo to, a ne? Mikroplastiko. Ta naša tehnosfera prehaja spet v naravo. In to, kar vi postavljate kot neko ostro mejo, je v resnici že odkar ta tehnosfera sploh obstaja, odkar človek obstaja, se ponovno se pretvarja v naravo, v nekaj, kar hrani. Ampak se pretvarja v naravo. Ok, rekel sem, uporabil sem, tehnosfera se pretvarja v naravo, predpostavljal sem ja, da ni narava v tem trenutku, ja. Drži, če to želite. Ne, se ne gre za to, kaj jaz želim, ampak... Ampak, ja, našli ste me, nekako nisem bil dosleden v tem združevanju tega, kar... Jaz se strinjam, narava izrašča iz same sebe, ne? Torej tehnosfera je neke vrste izrastek, to, da smo ljudje naredili toliko artefaktov, ki služijo nam,
ljudem in nekomu drugemu, ne, ker so koristni za, za nas, je tako mogočna zgradba, da lahko, da je lahko nekako opazujemo kot nekaj, kar je nek tujek v naravi, kot nekaj, kar, kar, kar se oponira naravi. In to je prevladujoči pogled moderne dobe, ne? Ampak mislim, da se, da se z zavestjo tega, kako pomembno je okolje, začenja tudi, že davno začenja nek premislek, ki, ki skuša sintetizirati človekov svet in naravni svet na ta način, da pravzaprav preučuje, kako sta v nenehni interakciji in kako nenehno prehajata eden v drugega. Ne? Zdaj, jaz imam dve vprašanji, oziroma dve stvari bi zdaj rad povedal. Bližava se dvema urama. Vi, zdaj sem vam v praksi dokazal, kako se lahko vdaje s Kutom Fidej na zelo zanimiv račin razvlečajo, brez da bi se in gosti in gledalci tega zavedali. Pa imava še vedno dobrih 300 gledalcev. 300? Ja, dobrih 300, jih je več kot 300. Druga stvar je, morda, pa lahko kadarkoli drugič nadaljujeva debato vsaki svoje pozicije, ker je mnogo tem, kar sem jih še od feminizma, ženstvenosti in tako naprej, želel z vami govoriti. Morda, če greva proti zaključku, da ne bom jaz vas smatru, pa da ne bojo gledalci predolg na trnih, bomo kdaj ponovili, morda, da bi še zivom in tako naprej, bi ne nujno za konč, če želite, lahko še debatirava. Ampak, odkot, recimo, men ni razumljivo, to sem že pojasnil kot katoliku, zakaj ne? Ampak zanima me, zakaj pri vas ta nuja po tem zagovarjanju splava, če želite, ubijanja nerojenih otrok, pri zagovarjanju evtanazije pa normalizacije samousmrtitve, samomora. Kaj si nadejate od tega? Ne? Recimo, če smem, če bi meni uspel kot človeku preprečiti, da nekdo ubije otroka v svojem telesu, bi bil neizmerno vesel. Če bi meni uspelo preprečiti, da nekdo v kakršnem koli stanju obdrži svoje življenje in dočaka svoj konec na naraven, ne tehnosferski način, bi bil srečen. Ne glede na to, kako bi drugi name gledali, ker mislim, da je pač življenje najvišja vrednota in smrt edina absolutna reč, ki je irreverzibilna v tem človeškem smislu. Ne? Zato me bega, kako lahko še posebej intelektualni trusti, kot ste vi, pa človek, tako kot človek, zagovarja tako vehementno ta stališča. To me pač bega. Ja, glejte, skušam že, mislim, da vam na to vprašanje skušam odgovoriti že vso oddajo. Resno. In mene, bom rekel, iskreno veseli, zlasti mi bo trajno ostalo spomenu to, da sva se strinjala glede napačnosti prevoda pete Božje zapovedi. To je nepozaben trenutek za me, ker med drugim tudi nov prevod Biblije, ki ga je oskrbel doktor, profesor, mislim, da Jože Kraševec, svojo ekipo, ohranja, ne ubijaj, a ne, kljub temu, da imamo, torej, judovski, uporabljen judovski jezik ima menda, hebrejščina ima zelo bogat besedni zaklad glede ubijanja in besedna zveza, ki je tam uporabljajo za ta ne ubijaj, je res mori, a ne, in vendarle so v slovenščini ohranili ta splošnejši, bolj širok ne ubijaj. To se mi zdi res vredno nekega premisleka in pozornosti. Zdaj, pravite, zakaj nek intelektualec zagovarja to? Glejte, res sem vam skušal odgovarjati, zato ker jaz iskreno verjamem v idejo človekovih pravic. In ideja človekovih pravic je dosti bolj zavezujoča, kot jo mnogi jemljajo. V Sloveniji zagovor
človekovih pravic ni posebej razvit, bom rekel. Malo kdo se malo kdaj sklicuje na človekove pravice, veliko ljudi se sklicuje na neko moralo in etiko, vzemimo zdravnike, dan danes, veste, zdravniki, vi ste se razglasili, da pravzaprav verjamete, da je Biblija nad ustavo Slovenije. Ustava pa je seveda glasnica človekovih pravic. Prvi del ustave je v resnici inkorporiranje celotne ideje človekovih pravic v temelje pravnega reda Slovenije. In poleg vas pride na misel še ena skupina, ki to isto počne, in to so zdravniki. Zdravniki rečejo, da je njihov etični kodeks nad ustavo. To rečejo javno, rečejo večkrat, in dosežek in vas, in njih, v mojem pogledu, je, da lahko rečete, pravzaprav se postavite kot, bom rekel, nasprotniki veljavnega pravnega reda v Sloveniji in vas nihče ne zaradi tega posebej vznemirja, niste predmet nobenega pregona, niste razglaseni za državne sovražnike, zdravniki pa nikakor ne, zdravniki so kvečemu državni ljubljenci, a ne, so tisti, ki prvi sebi zvišajo lahko plače. In vendar se zauzemate za spremembo družbene ureditve. Kajti, bom rekel, opustitev te človekovih pravic iz ustave je sprememba družbenega reda. Tako da, to je meni pravzaprav govori o tem, kako malo so cenjene človekove pravice v Sloveniji. Kajti ustava je zaščitnica in hram človekovih pravic. Če rečeš, da je karkoli nad ustavo, bodi si Hipokratova prisega, bodi si Biblija, bodi si kaj tretjega, ne, si v resnici neke vrste sovražnik te ustave, moral bi biti ne nujno preganjen, kajti lahko se zauzemaš za spremembo ustave po demokratični poti. Verjamem, da ste vi po duši na nek način v pogovoru ste to dokazoval demokrat. Torej, priznavate drugega v... Ne, niste demokrat, pravilno zaznal skepticizem na vašem obrazu. Ne, demokracija je... Demokracija je hudič. Ne, ja. Jaz sem samo dialoški, sem kristjan, znam poslušati, znam se pogovarjati. In to zelo cenim. Zelo cenim, glejte, v današnjem svetu se strinjam z vami, vsi hočejo govoriti, takih, ki bi hoteli poslušati, ni več, tako rekoč. In zato tudi pogovor v Sloveniji zamira, ker ni pogovora brez poslušalca. In meni je bilo v nekem smislu veselje, ja, bilo mi je v veselje se pogovarjati z vami. Danes sem pripravljen to ponoviti, vendar s tem dodatkom, da mogoče bo manj zanimivo za poslušalce, ampak meni bo pa to bolj zanimivo, da se torej pri nekem vprašanju, o katerem, ki ga odpreva, v resnici ustaviva in se o njem resno pogovarjava, dokler na nek način se nekaj argumentacijsko ne premakne. A ne? Dokler ne pride do nekaj. Sej v bistvu danes sva se praktično 2 uri pogovarjala o evtanaziji, samo usmrtitvi in tako naprej. Jaz sem želel temo mečken še razširiti na splav, ker, ampak, seveda, ne, lahko recimo, pa da ne bova predolga odaja o človekovih pravicah. Zakaj pa ne? Ja, tako. Naprimer. Ker, če smem zdaj, sam jaz svojo zaključno misel, pa vedno iz spoštovanja do gosta dam gostu zadnjo besedo, vsebinsko. Ker se tiče človekovih pravic, kot je tudi Ivo tukaj napisal, ne, jaz kot koncepta tega, da ima človek neko pravico, to absolutno podpiram. Ne, ampak zagovarjam pa to, da so te pravice dane od Boga, ne od človeka. Ker danes lahko en človek zagovarja to, jutri bo pa en drug človek zagovarjal nekaj drugega. In ko govorite recimo, da ne pristajam na to ustavo in tako naprej, na ustavo, ne, manjka beseda to ustavo. Ne. Ta sekularna, brezbožna ustava je slaba ustava. Je slaba ustava. Je ustava, ki dopušča ubijanje nerojenih otrok v materinih telesih. Je ustava, ki bo najverjetneje, glede na družbeno klimo, brezbožno,
dopuščala ubijanje samo usmrtitu, ne? In tako naprej. In to je ustava, ki je jaz ne moram podpirati. Je ustava, ki gre zoper vse, kar mene prežema, ker sem zvest Kristusu, Božjemu nauku. Ne samo Bibliji, celotnemu Božjemu nauku. Nauku Svete katoliške cerkve. Sveto življenja, vredno življenja, vse to. Zato jaz ne dojemam svobode, verjetno na enak način kot vi. Če pa bi jo, je pa zagotovo ne bi jemal nerojenim otrokom. Ne? In verjetno tukaj pri temi evtanazije bi dopuščal, ker se mi zdi, da se tudi jemlje se tudi ena taka kulturno-romantična perspektiva ali pa dimenzija smrti. Da je smrt nekaj tako preprostega, da ti enostavno zdravnik vbrizga strup v telo in ti umreš. To se mi zdi kar malo bedno. Ne? Tako kot je bedna nenadna smrt, hitra smrt, nepričakovana smrt, tako se mi zdi na nek način bedna evtanazija. Ne? Vzame življenje v to komponento, nad katero človek ne sme imeti pravice. Zato sem tudi absolutno proti ubijanju nemočnih, vseh nemočnih, talcev, kogarkoli. Ne? Ker na bojišču se ti pripraviš na smrt. Ne, nekako. To, da se pa smrti vzame to presežno komponento, je pa za moje pojme, ker sem bolj preprost človek, po domač povedam, bedno. To bi bil moj zaključek, predvsem to, da življenje ima vrednost in ne smemo ga kar tako lahkotno imati. No. To. Zdaj pa, doktor, še ven predajam zaključno besedo, ker sva že krepko čez 2 uri. Vse bom skušal biti kratek, ne bi to. Mislil sem, da je že prejšnja beseda bila končna, ampak v redu, priložnost bom izkoristil. Nekaj bi vam rekel, sklicujete se na Boga. Jaz tukaj so vprašanja, ki letijo, ja, Ivo, vidim, je nekaj napisal. Kako je bilo vprašanje sploh, ali niso človekove pravice? Ja, človekove pravice so neotuljive in v imenu neotuljivih človekovih pravic s svojim življenjem razpolagaš, kakor želiš, tudi tako, da si ga oduzameš. Ne vidim tukaj nobenega notranjega protislovja. Dokler živiš, imaš neotuljive človekove pravice. Ampak človekova neotuljiva pravica je tudi ta, da preneha imeti neotuljive človekove pravice, če se tako odloči. In seveda to naredi v trenutku, ko se samo usmrti. Ampak zdaj, če se pa vrnem k vašemu izzivu, ja, sklicevali ste se na Boga, rekel bom to. Sklicevanje na Boga je sprejemljivo, ampak samo v krogu tisti, ki to predpostavko sprejmejo. In seveda, ko se vi sklicujete na Boga, mislite na svojega Boga. Ko se boste pogovarjali o Bogu z muslimani, judi ali še kakšnimi bolj nenavadnimi verskimi predstavniki, verujočimi ljudmi, boste že naleteli na neke težave. Še na povsem druge težave pa naletite, ko se pogovarjate z nekom, ki v Boga ne verjame. In država, ki hoče biti neutralna do vseh, vere v Boga ne more sprejeti za svoj temelj, ker je to poskušala že narediti. To so 2000-letni poskusi do ideje človekovih pravic, ki so poskus realizacije tega. Seveda so se bogovi menjali, države so jim nekako sledile, ampak kakor hitro se je verska identiteta državljanov pluralizirala
In to se je v Evropi zgodilo vsaj z reformacijo, z torej 16. stoletjem, so nastale neverjetne težave v odnosu med ljudmi v različnih ver, ki so imeli različna pojmovanja o Bogu. Izkazalo se je, da je ta razlike mogoče premostiti samo tako, da se laicizirajo temelji skupnega življenja. Da se ne, torej, da je v javnem življenju in v javni konstrukciji razlogov morale, prava, sklicevanje na Boga opuščeno, kajti je razdvajajoče, ne pa združujoče. Ker okolja niso več versko homogena, kot so bila v zgodnjem srednjem veku. Pa tudi takrat se je našel kakšen izjema, ampak deber, tako malo jih je bilo, da so bile zanemarljiva. In zato smo izumili pač diskurs, kjer je treba svojo moralo utemeliti, ne da bi uporabil pojem Boga. Če hočeš seveda nagovarjati tiste, ki ne verjamajo v tvojega Boga. Če hočeš nagovarjati obče, če hočeš biti zanimiv in privlačen v svojem tem, kar govoriš za tiste, ki so sicer daleč od tvojih predstav. Vi se sklicujete na Boga, to je izbira, ki je povsem vaša in dopustna in legitimna, ampak naleti na to bariero, da na nekem trenutku ponavljate neko mantro, kjer na drugi strani vam ne morem drugega kot reči, tu mene ni, kajti v vašega Boga ne verjamem. A ne? In kako me boste nagovorili? Kako boste nagovorili vse tiste, ki razmišljajo tako kot jaz? Težko, bom rekel. Ostali boste v svoji sobi, v svojem prostoru, med svojimi ljudmi. Razloge, da bi vam sledili, ne ponujete. Medtem ko jaz mislim, da v govoru, ki ga samo uporabljam, nagovarjam tudi krščansko verujočega ali kakorkoli drugače verujočega človeka, ker rešujem vprašanja, ki so tu realna, tudi za nekoga, ki je seveda verujoč. In pri tem ne diskriminiram različno verujoče ljudi med sabo, skratka uporabljam jezik, ki je univerzalno človeški. In zdi se mi, da je to pot osko grlo, skozi katerega tako rekoč treba iti, če hočemo se pogovarjati o državi, o morali, obči morali seveda in tako naprej. To je mogoče to, kar sem hotel mogoče dodati k temu, kar sva govorila. Se bom pa veselil naslednjega pogovora zlasti, če bomo še bolj ostali pri počasneje razvijali temo, kajti zdi se mi, da je velik presežek tega pogovora to, da sva si vzela veliko časa, da sva poslušala in da sva skušala, mnogokrat nama je tudi uspelo na nek način stvarem, veste, z neko jedko, logiko, razmišljanja, nekako priti do dna, se zažrtivanje in glodati res jedro stvari, ne pa nekako plesati na njenem obrobju. Ne? Ja, jaz to poskušam, zato ker verjamem, da v največjih globinah vseh najinih premislekov se bo pa skrival Bog. In tako bo to bilo. Zdaj, meni ni treba, jaz, tista komponenta, ki jo imamo katoliki, ne, kako prepričamo, pa z zgledom, z življenjem, tisto potegne potem. Veste, tako kot so svetniki, ko je to, kar mi verujemo in kar mi živimo, je tako nepredstavljivo, je na nek način noro, ko damo v prakso, ampak tako noro prav, premakne tudi ljudi, recimo, ki so neverni. In to je tista zadnja inštanca, ki jo imamo in tam se pa skriva Bog. Bog bo tisti zadnji, ki pa vas bo nagovoril, ne jaz. In tudi moje vdaje so k temu usmerjene, ne da jaz kogarkoli nagovarjam. Ampak da ljudje začnejo razmišljati in v tem svojem rudarjenju kar naenkrat pridejo do Boga in Bog do njih. To bo predvsem, kar se tiče nadaljnih pogovorov, jaz res upam, da bojo, seveda se strinjate, upam, da pride tudi Ivo, ne? Ne bo zdaj to 2-1, ampak enostavno več možganov, mogoče so tudi, če mene ni, ker bosta vidva taka možganska trusta, da bosta popolnoma dominirala pogovorno polje, morda tudi, če me ni tam. Tako da res najlepša hvala, da ste se odzvali. Upam, da vam ni žal, da ste prišli. Glede na to, da sta krepko potegljena,
čas odaje vam verjete nižal, vam je bilo v redu debatirati z mano, tako da to si štejem res v veliko, veliko čast. Brez zamere, vmes ste enkrat rekel, da sem vas užalil, brez zamere, nisem imel nobenega namena vas užaliti, ampak z opozicije stojite na eni, jaz na drugi, jaz, vi mene z ničemer niste užalil, se ne pustim užaliti, je prav. Tako da tudi vi ne biti užaljeni, če zagovarjam določena stališča, se pogovarjava kot dva moža in tako je prav, tega v sodobni družbi manjka, tudi sam ste to priznal. Dragi gledalci, gledalke, naročite se na naš YouTube kanal, nadaljujemo tudi z drugim temam, poglejte si naše prejšnje oddaje in upam, da bomo še kakšno dobro debato z doktorjem Pribcem razdrl in da se mogoče nekoč srečamo na kakšni skupni točki. Tako da, doktor Pribec, najlepša hvala še enkrat, ko ste prišel, želim en lep, blagoslovljen večer ter srečno in z Bogom. Ne mori.